I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars. Чечетка, какво сте ми? Hello, hello, hello! What's up, бойчики си ми? Vortex, осирома Sugar Jan, се слиша да знам за НК играл Zero Build. Се правил Sugar Jan е добър на Zone Warrior, пак у Zero Build бъде чебула. Не се неем, видел съм сам да, ни, да си спайком играл, па да нишло неки най-болиш. Но, no, мислам най-болиш, па че дещо слабо описвам. Ке си ми, Анжетко? What's up, бойчики? Бьо Юре, Йо Марцел, Веселяк Vortex, Ян Хартман. Веселяк, радио веселяк, могоче я. Кеси Мартинос, ти предраги искалец клипов, чудежно, не вен кова, че му дай рабо кашне ствари, бун те преко, съм се си запълнил. Кеси ми так дълго, кай так дълго рабаш, колкото мислиш кай так дълго рабам? Си, бос ми стрима, на, а ни то редо. Я Марцел, ва са, ва са? Кеси ми Жиксон? Кабо да варгам. Ей, by the way, Техник, че си на стриму, хвала ти за мембърсто. Он е постал мембър, предан е сплох се стрим штарто, тако да хвала, хвала ти... хвала ти за мембърсто, но. Хвала ти за подалшо мембърсто. Па, я упам да буш добучим цена и слушалка, не, кай храбаш. Я съм паду с кросло. Как си паду с кросло? А лажеш, бойчи, а ти имаш кросло. Слики ми кросло. Мислам, паше ми слики кросла да видам. Как си, Давид? Давид Богданич. Моя съм пропрел. Пауредо, како си ми ти? Йо, великец. Абе, умениш. Янес Кошичек. Йо, васа, бале да меним. Поздравям, што ураст и Вортекс. Ма, мислам, ни бъгли што ураст. Ко ти им реку, я описто, я па не, Ана. Зде, мам поснетак леле, лага начало ма покажам, сам рад би га не показу ше, кер га бом, убисто га порабо за неке, тако да га бом, мислам, лака вам покажам кова се изгодил тако.
Mislim, ja, lahko vam pokažem na roki, kaj se je zgodilo. Lahko vam pokažem, kaj je zgodilo rano, ja še kar rekla, lej. Sem danes že malo tako bolj, lej to. Zdaj tako zgleda. Zdaj lahko malo fleksam mišice, tako ono kao, Čak da je tako napnen, tako pa obtelesijo mu štisem, da pa zgleda. Lej to, kako zgleda, kaj da imam rokav, klemam tako barvo in kle sem bel. Pač se vidi, da sem od zuni, ampak sem z majca od zuni. No se ne vem, kako se vidi, ampak klemam pač vijolčno, pa klemam uničen vse. Mislim uničen, sam ni tako, a ne pač. Ni tako hudo, vreda je. Kje si mi Deni? What's up, hava? Ne, vreda je. Mislim, vse bolj boli, ka vidijo to, kakor pa mene dejansko boli. Pa by the way, včer sem še z roko na polno zemljo zagrabil, tako da imam, da sem gotovo, da imam še kar za temu nohtom še kar zemljo, človek. Če da jo puham. Ja, po zemlji čisti, ne, se ni tako hodil, ampak ne, padel, tako sem padel, pač nisem padel, ma sem se nego zabil bolj, pač, ampak zabil sem se zaradi tega, ker je bilo res usko, vi spoh ne veste, kva je zdaj, mislim, kako se zdaj to fura, se bote videli v novom videu, ko bo na oglanem. Jaz sem mislil, kaj dejansko, to se hitro zgodi, če, to je, to so motori, pa motocross, pač take zadeve, nimaš kaj, to se zgodi, to je normalen. Zdaj se ne furam po cest, tako da, vrede. A je bolelo? Ja, je kar bolel. Mislim, se lahko pokažem samo, kako je izgledal prvi del. Nočem vsega pokazati, ker moram za nekaj hočem uporabiti to. Ne moram še vsega likati. Lahko vam sam pokažem, kako je drevo izgledal. Če vas res zanima. Če sem da najdem, kje je to. Se pravi, to je po moje to. E, to je to, ja, to je definitivno to. Aua. Oh shit, jaz pa nijem streamer modu oklopljenega, se pa sliš kaj en screenshara. Ok, bom pokazal sam prvi del. Bom pokazal sam prvi del, kako je bil. In pa ne bom več pokazal, zaradi tega, moram za nekaj prošparati to, nekaj moram prošparati čet. Boste sami videli, kako je prvi del zgledal, ok? Zelo slabo zgleda mogoče. Ok, bom vam pokazal, kako zgleda prvi del, ajde. Ne, ambo, ki ste glih vi. Se pravi, prvi, ki pride na stream, prvi imel je, ajde, gremo to. Daj bo študijo pokazal. Ja. Bom. Ok, Martina, vala. Kaj vas pa bilo? Jo, Borček, jaz sem jel. Bom zdaj pokazal prvi del. Prvi del bom pokazal, ampak sam pokažem prvi del. Prejen se karkol zgodi. Zato, ker, pač, ja. Ja, evo ga, pogledamo. Ste ready? Okej. Ok, bila je sečnja, čet, bila je sečnja, ne, vse ima sečnja, itd., se pravi, pohanje vsega, a ne, in Vortex se pele, a ne, ampak zdaj, kaj na tem delu, a ne, moja pozornost ni v drevesa na levi strani, moja pozornost je na ta drevo, kaj po stran, da ga nam zgazil oziroma z nogo zapel, ker jaz sem res komaden, a ne. No, in, ja, in pa se peleš. In kle, jaz nisem bil najbolj pozoren, ker kle tako ne zgleda, lejte, a veš, ko optična varka je malo, ne, a veš, kle so drevesa oziroma listi, a ne, vidiš te liste, a vidite te liste, ne, to je dost optična varka, ker te listi so pokrili drevo, da je bil izoliran, ako ne rečem, ne zgleda, da štrli ven, a ne, ne zgleda. In jaz sem bil pozoren bolj na to stran, sem rekel, kle so listi, v redu je. In ja, pol si lahko predstavljate klele nekje. Kle si pa lahko predstavljate, kle sem ga pa videl. Samo enkrat ga, kaj ga vidiš, je pa imaš hitrost noter, se ne moraš lih v sekundi ustaviti, ne. Ja, tako da, kakor ga vidite, gleda kar fejst ven, ne. Če to gledamo, je kar nekje do polovice skor, tako da, ja, lej, nimaš kaj, se zgodi, klele pa ne bomo šli naprej, ampak, ja, no, je pa pač je bilo, ne, je pa pač zabolel, ne. Nimaš kaj, se zgodi, bomo fiksali do naslednjič, ga bom premaknil 2 metra stran. Sej, ne vem, ker ga je bolj zabolel, mene ali ljudi, ki so videli mojo poškodbo, ljudi, mene roke noč ne boli, jaz pravim, pa še ta roka je bila, ki sem jo spahneno že enkrat in sem se bal sam to, jaz prvo, ki sem se zabal, sem bil ono, če te mogli mene videti, ki sem se jaz zabal, sem bil ono, šok, najbolj šok, so te videl, največji šok, ono pač bum, odbil me je napolno, nisem se razbal, odbil me je in držal sem se z ena roka motorja in še vse sem se furil naprej, ampak me sem razmišljal, čak, kva je glih kar bilo, stari, vse nači je bilo. In pa sem samo ono, aha, ok, zabal sem se in pa sem tako naredil, tako sem si malo začel ono roko masirati, oziroma tako sem začel delati, kaj boli, ok, v redu je, ni panike, sam površinsko, tako da ja, sam površinsko je nič, kaj hujiš ga ni, je ena plavica taka malo večja, ampak dobro, rajde, bože, pa to mo preživljali, če, to je nič, kaj tazga, se zgodi, namo jokal glede tega. V glavnem, še vse v te pol videli, cel video enkrat, zdaj ga nam pokazujem, pa ga v te videli.
ki si imajo jo Facebook, češ Frančiškin, vas up, jo kupke, vas up, paljaži, hello world, ti vas up, Benti, a to si sem Ferrarijem zaletel odzadi, ja, zdaj, ne, v bistvu je bil Porsche je bil, Javlana, vas up, vas up, hello Rebeka, Javjanzi, Arpi, jaja, buzdi Arpi, jo, vas up, Lančo, če, demo en pin, čez dve leti, ne, jutro bom objavil posnetek, moram še v neki, v konceptu nečesa narest, a ne, pač, zato pa nisem še objavil, rad sem že hodil pokazati vam, valjda bi vam pokazal za selim, sam nočem še pokazati. Yo, Drilks, what's up, what's up? Jaz sem si zlomil ključenco na downhillu, ja, to je full hitter, ključenca se zlomaš na downhillu, sploh, verjetem s parletu direkt, to je zelo, a sicer bolel verjetem, ampak to je zelo taka normalna poškodba za ključenca, kva so še pol prsti oziroma okončine, whatever, take zadeve, to gre takoj. Kje si mi, Matejko, what's up, Matej? Jo, in Vixity. Anil, what's up, Anilčo, imam eno vprašanje, zakaj začneš tako pozno? V bistvu dobro vprašanje, ma zato, ka ob sedmih se mi zdi ful prezgodi, ka ob sedmih načeloma se mi zdi, da imaš koga še ni, zdaj le še, a zdaj smo v lihunem obdobju, ka če začnem ob sedmih, se mi zdi, da je še malo prezgodi, ob osmih je pa za imaš koga že kar prepozen, bolj, ker ne traja dolg časa stream. Ampak načeloma ob osmih imate vsi čas vsaj do devetih, osmih, devetih, mogoče so do desetih, tako da ja, tako da to je to. Pač na ta način, no, ne vem, ko ne vam zdaj rečem, pač ja. Zdaj se bo počas zamenjal, da bo ob sedmih že tema, tako da bomo ob sedmih začenjal. Zdaj se bo zamenjal, ob sedmih začnemo in to je to. Kdaj bo Minecraft, mogel bi biti danes, ampak kotek z ga danes ne bo, zaradi tega, ker še neke stvari se niso uredile, ker ni vse od mene odvisen, tako da ene stvari se še niso uredile, tako da danes Minecrafta ne bo. Mogel bi biti danes, ja. Evo, lajkam, ne štrajkam, ej, let's go, ej, hvala ti, Benti, zapin drgač. Ok, Razpake, vas lahko za dojke. Bojči, hvala ti za evro najcentov. Jovorti, kak si, a ja, pa drgač, ko si rekel, da bo Maribor zmagal, ni zmagal, spet pušil je k. Aha, okej, ja, ne vem, ne gledam fuzbala, tako da ne vem. Po moje, tudi če je bilo odbojka, ne fedo, da je bilo odbojka, po moje, še kaj misli, da je fuzbal. Jo, Matiček, kje si nec? Je GG's, ne? Evo ti like legenda, hvala ti. Okej, gremo zdaj na Discord, čim prej moramo na roleplay chat. Jo, vsap. Kaj bo dar ga, fantje. Ej, jaz ste slišal, kva se je zgodil? Ja. Kva? Da si ti študiral na nekoga in se zabavil. Ja, študiral sem na to, kaj si ti meni v Čizi razlagal en dan pred tem. Kakšne sanje si imel ti v Čizi, tako da ne vem. To sem razmišljal in pa sem se kar zabavil noter. A ja tega ne vsi, a tega jaz ne vsem povejat. Oh shit, pak, sorry, ja sem veliko okej. Kaj je bilo? Oh my god, ne, jaz sem pomotoma povedal glikar, da je Borček, mislim da Borček, da Pajk sanja v Čizi. Oh shit. My bad. Ja, če Pajk razmišlja v Čizi. Sem samo rekel, da je NPC. Kje si mi bolha, jojo. Prokleti žabar je eni. Kva se rekel, kva. Ur si ročila, da se sprašuje angličano, srečno, very good in English, hope you get the... Če rabiš angličino, imaš Pajka, lej, Pajk ti bo za seljem pomagal, on ima tako neko francosko angličino. Menu. Kva. Vez, da je Big Zoo Bruffer, kva? Jo, Timkson. Ne vem, meni je napisal. Morate spoleti, če lahko pinaš več komentarjev pinov. Ne moram več komentarjev pinati. Zdaj shvatil Matiček, da te pinam, da vidimo, če je... Ne, zamenjam, lahko samo zamenjam. Ne moram pinati več. Kako si, Naja, super. Ja pa, Filip, pozdravljen. Kje si mi tilna banda? Jakob zi... Vsa, brate. Bratko. Ja, včeri smo videli delfine, ko smo še z ladico... Ja, kako je bilo, Rebeka? Ste imeli fajn sem? Oziroma, ste imeli fajn. Zakaj ste šli v menju? Sam vidiš, bol, kak menju. A veš, koliko sem hot? Wow, Filip je glika rekel sam sebi, da je hot. Ja, I guess ti bomo varjeli na besedo, Filip. Zabo, ne bom, čekam. Ne, kva sem hotel reč? Hotel sem reč nekaj drugega. Glede, prej, kaj je bila novica? Ne, kaj je bila novica. A to si videl, da bo tretja svetovna vojna? A da si NPC, pa si zaletel v drevo? Ne, da je tretja svetovna vojna. To ne obstaja. Ja, a veš Tajvana, ne? Ja, Tajvana. A to veš, da večinoma upreme oziroma teh čipov dobi Amerika iz Tajvana, a ne?
Yeah. Recimo za iPhone tudi mislim, da piše Made in Taiwan, če se ne modem, celo piše nekaj taga. Ja, ja. Če, sem prav pogledal, če piše Made in Taiwan, samo. Pa če ni važno. Ne, sem prav pogledal. Hey Siri! Where you made? I think I first arrived as a burst of inspiration during a good long walk. Ma kaj mene to znam. Hey Siri! Where you made in Taiwan? Here's what I found. Ma mrš, ona je najdla nekaj, ne vem ko je najdla. Ona je najdla, ona je najdla. No, glavno, mislim, da je Taiwan. No, glavno, in Kitajska hoče Taiwan zdaj prevzeti. Če Kitajska prevzame Taiwan, reč, kao pravi se za napad na Taiwan, da ga bojo prevzeli. Če to naredi, Amerika ne bo pustila. In zdaj, če Amerika gre v vojno, potem bo Rusija s Kitajsko in potem bomo skupaj v tretji svetovni. Tako da, komradi moji, zelo za enkrat se še lahko streljamo v igrcah, malo se bomo mogoče celo mogli kje drge. Tako da, ja. Se sem v Vortex ustrelil v ti bunker, njavi. Model, jaz se bom z motorjem okol furil, pa... pa begel. Pa imel mikro, jaz sem ja. Ne, ogledam, ja, ja, to sem hotel sam pojati, ne, če ste slišali, tako da vam... ja. Ja, ja, Matiček, to vem. To je legit fact, to je legit fact, lahko preverite, tako da... Pa je, računajo... Ne, pa je računajo na 23-ga. Se pravi, to je naslednji teden v... To je čez en teden, v soboto. Ja. Obojmo, da se ga nao treba odeležiti. Ga ne maram. Ja, se ga ne maramo, ti se ga še maramo, ne? Ja, ne vem, model. Mogoče se ga mogalo si, upam da rep. Nač, se ga slišmo, ajde, čau. Pa mene ne bo noc pustili vojsko. Dobar, tebe bi dal noter, da bi šel po unih rovih noter. Jaz sem na mesto rakete, pa mene oni streljali. Ja, ja, ajde, čau. Ja, to, ja, kama to veze s Kubi? Tudi ti moraš biti razgledan oziroma vedet. Jo, dober dan, ne bi reči. O, dobar dan. O, dobar dan, vi ste... Zakaj imate Vujiča Lado gor? A ste se to od... A ste se to od Jagodke navadil oziroma ne od Jagodke? Ko je že on? Zavol sem, on je že Breskvica, je Breskvica. Ma se mogel probleč, da veš. Ko sem kodil mest pa to. Ko imam biznic, delam heroin še v mest. Aaaa. Mislim, da bi neko lokacijo, top. Dobro se vam molim, pa nekaj vzat čakal. Nekaj to ne imam pojma. Ti nekaj dal. A ti si zanj kaj pa imaš ti dal? Crackpipe. Ja, nič da novo. Pošti meni crackpipe, kako bo je to? Junior crack, da probam. Nijem možganika, ne nimam. Probi kaj tak brez, če pa šlo. Ne, ni šlo, sem probal. Imaš možganik, dimi možganik. Malo. Kaj je to? Je to bong? A boš igral rolling coin, kaj pa je to, ali jaš misle? Jeho, neček. Bomo igrali Fortnite in Life, ja, Drillik, šupam da ne. Kupo, ne, lokacije. Ne dela mi. Dela mi. Dela ti? Kva? Popravi toček, nošenik. Dela mi. Syringe, da vidim. Probi to. Heroin si lahko dam, daj si dol heroin, da vidim kako zgleda. Nimam stvari, a je ne to lahko dam noter v to zadevo. A ja, on me bo... Nimam heroin, a jaz ti bi dal tam dela. Dej, imaš kaj trave? Yes. Bravo. Krkoli tazga. Maš tu nekaj notpiti noter. Nekaj je malo, čit malo. Te listi, če še rabiš. Vse sem prazna. O, madonna, monija. Jaz sem kar vse vzel, pa bom pa probal, če kaj deluje. Če noč ne deluje, bom pa videl zdaj čak. Tudak se vzemeš. Samo, jaz se ti ga drugira, psa bal. Daj bom sekundo, ne gre. Prvo se ga ne moram, a se ga da lahko je užilo? Ne moram. Rudi. Ne moram se drugirati, jaz sem kar vse noter nazaj dal, hvala lepa. Povej, kva je? Tebe se tukaj misliš, hej za nekaj. Tole iglo, ti imaš nekaj zapiču. Dobar, pet. Kje si mi poni? Ali se to špiknem? Ja, ja, sam ne delam. Nekaj rabiš, ne vem, kaj rabiš. Oh my god. V petek je preznal GTA 10 let. Ja, sem slišal, ja. Vse najboljše GTA, hvala Bogu, da prije GTA 6 ima. Dej, mi da greva sam zrihtat par stvari, pa pa. Ja, ja. Pet. Jo, Anja, ki si mreja? Daj grem jaz sam... Daj grem vrečko, čakamo lega. Bom jaz auto vam potegnem najprej, okej? Ako šti? Okej. Daj ti. Ok, mi jedem. Daj se samom. Ma dobro, se ni nobeno smrti govoril skupaj, sam pač vojna je pa res... Če se zgodi, slava zdaj. Dobar dan, gospod... Dobar dan. Breskvica. Bravo. Kje si Breskvica? Airbus. Servus. O, Marija. Evo, Marija. Pustim nam.
okusen amonijak, tega samo na zenka rabiš. Je, kaj imaš ti, koliko si ti predelal vrečk? Vse kaj je bilo, vse kaj sem imel. Ja, zato ni tok trave, ne, zato jaz nisem mogel danes nič predelati, ker ni bilo nič trave na odre. Ja, ker je on bolj prijen, kaj vi vsi, ja, res je. Ja, pa jaz sem prej popovdne že prišel, pa ni bilo nič trave. Ja, sončem pozdrav. O! Kaj si jagoda? Kaj si jagodka? No evo me. Lega tega, dejansko je brd. Ne moram vrjeti da si ti pi jagoda toliko. Tebe se je bavan. Ja, ni dobar. Tebe se je bavan. If je jagodka. Ja, prosim. Zakaj je on edini kaj kreativan tukaj, če se jim vprašat? Man, iskreno. O, jagoda. Breskvica, zakaj, zakaj je on lahko kreativan, ti pa ne? Se imaš še grozje, imaš pa tako napravo. Jejte, da so breskve. Ne, ni breskve, ni. Lega, kdo pa je banana drugače? Zakaj pa nisi banana ti je... opica? Banana je stane. A, a dobro, kapa, ni, kapa je... Ni, kje so bili? Jojo. Ne, pa bronica, ne? Ja, se pravi, imamo tako. Stane je banana, pol Bob ja. Je bronica, ne, ja. Potem tale Pablo je breskvica. Tine je jagodka. Toni je borovnica. Bob je... Kaj še rekel, da je on? Češna, tako je, češna. Ja, ja. Dobro, bom pa jaz pomoranča. Ne, se drugače imaš večerih mask. Pa ni, ne gremo se problemi, gremo se problemi. Sadi in zelenjava po mestu. Ja, ne, mi smo kar zelenjava, tako smo rekli. Dobro, daj, grem jaz sem tole pospravit, sam malo. Čekaj, že imam pa en life vzdal. Kje skor, talo? Sam da jaz to dam notar čet. Jo, hvala za 10 euro, hvala. Ti se čan streamaš. Ne, hecam se sem kamero, sem hudu. Mamico ti. Nijam še nič. Daj, Toni, ja treba še. Kje je Toni? Topla kauč res, zveza se bom šli, ja. Kaj si lahko rekel glede kitajske mreče? Imaš ti motorje skušen s puškami? Ne, ne, se ne, čil. To so samo moje domneve, bomo rekli tako rej. Ja, Patrik, dobar dan. Še kaj moram narediti, da tole moram narediti, sorry. Koga bomo šli eliminirati, boste videli. Še sam ne vem. Zveza, fantje. Kje si to, ne? Ja, Toni, ani. Kolik je ena, kolik je radio? Velik. Kje si mi s Vitkom? Eni panike. Čekaj, na koncu nič ne bo. Ej, Skubi, če si kaj želim, je to, da ničesar na koncu ne bo, to je res. Res, slično. Raj videl, da ničesar. Radio imaš napisan v... Tam, ki sem ti dal, ki sem te povabil noter, ne? Vidim. Kaj prijem nazaj? Kaj prijem nazaj, sem pospravil, grem tele vrečke. Jo, Žanet, kje si Andrejček? Rudi. Rudi, ani, očeo je drugam. Očeo je dalec stran. Ti imaš rožli. Brat, pa, a smo se zmenili, da me na ošlicu po imenu, oziroma da se nam bo imeni klicali. A ja, kaj si že ti, ne vem kaj si ti. Mislim, ne vem, kaj sem rekel, da bom. Kaj bom? Rudi. Kaj sem že rekel, da bom, čet? Da ti mi en sadje povedat. Jezem ananas. Ananas je moj najljubši sadje. Pajk je borovnica, zato ker je v McDonald'su sladoled borovnica, kam mu je ful všeč. Ja, v trgovini ima sem nekatere maske, sem tako. Ja, zihar je ananas. Ja, je, uf. Piks je ananas, če je ananas, ni bom kar jezen. Lubenica, ne. Lubenica je to dobro, to je res. Brane, živjo. Rudi, zdravo. Živjo. Poslušaj, eno zelo pomembno zadevo imamo dan za rešit. Jo. Rabo vas bom ready čez 15 do 20 minut vsi, da ste v polni bojni opremi v naši uniformi za Black Ops, tako kot smo vam jo že dali. Bote oboroženi z dušilci, nož. Dobro.
In se dobimo na lokaciji, vam jo pošljem pol malo kasneje. Ok, zmenim, bela. Aj. Fantje, akcija bo. Ej, ajne prišel do nas, kao da išče delo. Kaže, s takim in naredimo. Postopak iskanja dela je. Čak prijatelja. Reku je da da bo je tukaj se dobi delo. Pač vrsta. Sam roki ga pač. Prijatelja, ne rokat. Nisam neče rokat. Samo odklenem ga pelu vodo pa bum, pa je to to. Ne, prestušili se. Gospod. Ne ga odklenem, zakaj bi ga odklenem? A vi ištete za delo? Delo. Kojem pa ime? Stanko Cenc, Toni ima moje številko. Toni. Številko mi je dal. Ga poznaš? Ja, ne poznam ga, številko mi je sam dal. Ja, teko smo bili pri vašem bunkeru. Pa ti, ta je kar prišel do hiše pa je rekel, ba je da se tukaj dobi delo. Baš vat. Ti još da je umrl, ti je jasen? Pavlo, pač prosim, no daj malo. Nisi ti šef, ampak je tam malo. Daj, gospod, plavite, gremo hiter gas plavat. Gas. Ne, sam pač povem. Sam pet. Daj mi gremo stran, da ne zarožem on hodit. No. Auto sem mu vodo zapelil, tako da ga nima več. Dobro. Vrečke pospravljali, elefantje. Odlično. Kaj si drugač rekel, da bo akcija? Akcija bo, ja. Daj, prite za mano, da gremo za avto stran tukaj, da namo imeli celega zbora. E, Toni, prepni se drugač. Ja, prepnite se. A, uve, hvala ti. Ja, bi si sem dobro en sliko, da danes s kamerom. Eko, počakaj me, no. Daj ga počakaj, jagodka. Ja. Gremo sam na našo garažico. Ta Sandy je preveč oblegana garažica, ne bo nemo garaža hodil. Ok, poslušajte me zdaj dobro. Mene je klicu Bob Glikar. In, Bob, sorry, kažem Bob. Brane me je klicu. In je rekel, da nas rabi v roku 15-20 minut v polni bojni pripravljenosti. Ja? Se pravi, rabimo se zdaj iti preobleč na garažo. Zdaj, kaj imamo sicer... A ima kdo od vas uno Black Ops? Toni, ti imaš? Jaz sem dobro oblek. Ok, ima Toni, se nima veze. To rabimo oblekom. Kaj imamo od orožje? Jaz imam... A jaz sem isto sam pištolca. Na moj bok. Jaz imam karbinko, mikro SMG pa navadno pistol. Mikro SMG, karbinka. Ma... Ne vem kaj točem bo, po moje nekaj vzvezi s to eliminacijo, glavnom Brane mi kliče, če Brane kliče pa nekaj reče, je to kar sveta zadeva, tako da bomo rabili. Zdaj eno garažo rabimo, nekateri mu lahko vse bom potegnil, da se nas ne odobil, oziroma da nas ne videl. Jaz rabim kombi bom potegnil, to katero imamo vse opremo. Ali gremo tle levo zdaj. Ej, Tonja, si ti spomnaš, da smo mi imeli mogoče, pa je tale, te črnemo avto ali v kombiju? Črn v avto so mi notar ene stvari, ne? Toni? Toni? Ja, kaj? Sklek? Ja, sem, ja. Eno. Ker v garažo ti misliš? Nisem se spojšen. Notar v mesto bomo šli, pa moja bo najmanj opazno, drugač. Jela, gremo tam na obalo, sem tam ni... Okay. Ja, na obalo bomo šli, ja. Pa še enkrat. Da rabimo orožja, za nema so bilo v črnem avto, so bilo v kombiju. Kaj bo točen, kaj se bomo streljali, kva? Ne vem, polna bojna pripravljenost moramo biti, Brane je ukazal 15 minut, zdaj imamo še 10 minut cca, tako da... Ti boš dal... Ma, kakaj je upoča, ne preboj se, imamo okej, nijemo nič. Nijemo, rabili bi kokain. Ne, mi lahko eno značil, bo bali ono... Pomoč, seveda. Kaj misliš, ne rožice, ali kaj? Ne, puno, bro, prah. A une vrečke, heroina. Uf, tega nijam. Imam pa vse, da lahko predelam. Imam vrečke, imam amonijak, pa imam rožce. Dobar. Samo bi treba predelat, če. Imam, ja.
to pa še nisem. Dobro, vse sem naročila delat drevesa v... Tak da imaš mizo tam. Pa da hajk. Ja, ja, tam v sendiju, ja, tam ko je garaža. Auto me je silo, ali dobro je, bože. Boš zdržal? Nimaš še kaj, ja. Imam nekaj po moje. Ne, vrnili smo vse nazaj. Dobro, karkoli bomo od orožje, lej, najboljša orožja, kaj imamo bolje, ne? Ja, i kaj da jaz pol zgubim orožje za 150 euro, a? Pa dobro, se nekaj ti moramo še plačat. Ja, nekaj, da pa je plača. Plača bo, kaj bomo mi upravili denar, moram ga poklicat za pranje denarja, kaj mi ga... Imam 500 euro, sam verjetno imam umazan denar, nič ne korist. Gospod. Ja, to ne. No, se sem jaz delam, tako da... Ampak... Ja, bom čisti. Ja, lej, če mislite kupovati orožja z Black Marketa, jih rabite, če bom zamazan mu, ano? Pa to bom tak heroin, bom tak heroin prodal zdela, ko dobim, ko bom naredal ga, bom tak imel. Hvala, če ste vrlo, morate s majkimi. Uf, ful. Ma ne vem, Rogel, tako so meni povedali. Da daš meščanom, dobiš ful. Kakor sem gledal, je res neki, sam upam, da nav, ne. It's... hopefully not. Ja. Sam mi nikaj problem, da se dolg dela, veš. Pa kje si, Davidus? Dolg predeluješ. Ja, dobro, to je tako. Če imaš čas. Ampak, prej, da to narediš še na vrečko. Kaj se bolj trava, bolj splačam. Ja, zdi ti, da trava je bolj hitro. Ej, let's go. Pa ti to čak prodaš. Roga, lej, če ne, pa kaj, gremo. Te heroina moš ful dolg, pač dolg delaš, da narediš še na vrečko. Gremo v prvo bojno linijo. Je pa res, da je heroin bolj. Pozdravljaš, Anja, valjda. Jo, jo. Se pa njem. Se ti dal pol neki vrečkom naredo, pa boš videl, kaj. Dobro. Ti dal enih 10 vrečk tam nek. Boč več. Kom naredo, nijem še nič. Anja, te pozdravim, jojo. Sto trip ne spemat. Reči mu ne reče R, ne, ne bom tega. Jo, nejček, kje si, kje si. Se pa nejček. Ti pošlem, ja, lahko mi pošleš na Discord, ja, se pogledam. Slike. E dan smo hodili po nekih skalah, neče. Ko, dejansko, Rebeka. No, sem da je bilo v redu, se to je važno na koncu. Jo, Deni. What's up, Deni? Ja. Aha, se vidim, da smo isti klala, verjetno. Slabo, da. Lepo se povijo. Kikle garaža. Kikle garaža. Pa tle, pospraviš. Dajmo, ajde, pet. Daj, Toni, bom jaz vzel ven mojega, pa boš ti vam potegnil vrože. Ti bro, ne tamo, ne? Daj, meni sem natrna, stvari se to. Brana je tam, drgač. Ja, ja, pusti ga na mir. To smo se čudežno srečali, zekle. Si ti vzal ven? Štolo sem ven vzal. Na drugo je itak ne, ne. Ja, škuhal, jojo. Ja, vidim kako pištolo ven, ali ne rabim. Hvala te pozdravim. Ja, vzem pištolo ven. Vzem pištolo ven. Ček se nič, če je spolno pištolca, da vidim. Ja, povej pištolce nad. Ja, ja. Ja, sam med krabi. Bom ti jaz doma. Dobro, dobro. Idem s auto nek skrit. Lega, to combat pištol imam. Sam tu daš. Kaj še na auto skrit? Men Audi. Čakaj samo da jaz stegnem on zeta big deala paste zdaj, bote ready. Toni tipa... Pa ne da bo lekamo v not, svi stali stran. Imam ja neke. Kle, imam AK metke, imamo AK. Imamo AK, da pober, kar misliš, da je v redu. A imaš ti 9 mm metke? Imam ja, neke malega. Da, imam za te neke dobre. Dobro. To je to, ajde ga sem. Čo da znam hitro v noto.
Ne pričim prenotar, kaj imaš veliko rože na sebi, da nove videli, če dobi in pridem. Bomo še za eno lokacijo, pa se spremenimo oziroma zrihtamo. Daj, prid notar tist, ker nima svojega broza. Če nimate broza, kar bete not, gospod. Jo, ja. Ne mora, naj ga bo na... Kaj je s tem lega, noče no? Pet loga BMW. Alfi! Aj, smo že polni. Pa nismo polni. Šel zrabite, jaz ga imam. Sve kaj pa ima Slovenija s tem, če nismo načer del. Mislim... To je pol tako, a ne? Po moje, kar jaz mislim, da bi se zgodil, če bi se... bi... Mars... mislim... ne bom zdaj o tem, kjer je bom o tem rogal, ampak ja, pač... posledno, posredno oziroma neposredno smo tudi mi dolžni... No, ne glih mi, ampak ja. Ej, Bob Goba je v mestu. Dobro. Zdaj, zakupati. Ej, hvala ti. Hvala ti, Naja. Raj se uč, drugač. Kje si ima teko? Okej. Okay. Zdaj le bomo dol oblekovan. Ne vem, če imam Black Ops. Upam, da imam. Ej, moš ti drugač, Toni? Jasno, maš, okej, bova deti sta. Pa se, ne, ne, moramo se obleči. Oooo, oh, opala. Okej, okay, nice. Jo. Mata. Nice, hvala ti. Kje si to pobral zdaj? Kaj, pod kaj je obleka? Kje obleka? Ewewewewewewewe. Debil, kira obleka. Obleca v to obleko debil, po moje te bi kar pristajala. Kaj je ta obleka? Pod strel po moje. Kje obleka drugače? Strel po moje, strel. Strel, okej. Jaz sem se oblekel v debil. O. Ja, ja, ta je, ta je, ta je. Ja, ja, ja. Ok, dokar... Shit, my bad. Ok, fantje, dokar ne gremo v akcijo, če lade dol pa maske dol. Dobro. Slash head, slash mask. Ja, ja, ja. Ok, kaj imate v doroži? Tam ima jagodo na glavo. Kaj imate v doroži, fantje? Ima jagodo, da nimaš kaj. Alan, hvala ti za 2 evra, joo! What's up, Alan, hvala ti res 2 evra. Kje si Raptor? Jaz pa imam kombat, pištol. Ma vem, da je zrabljeno, ampak si vse, se že dobro. Ej, hvala ti res, Alan, zdaj evra, jojo. Pa če metke, a niso za tole 9mm-ski? Maš kaj metko? 9mm, imam danes, da ti imam dosti. Maš kaj metko drugač? Ne vem, če je dosti, ampak... Ampak do eke, ampak do eke, pa rap eke metke. Kombat, imam kombat pištol. Daj, ti dam pol še, če imaš ravo. Ali pa čak ti dam še 5. Ej, kuk imate 9mm-skih, jaz imam sam 100. Ja, pa jaz imam še v gap, ako še okoli 150. Ej, lahko vzameš? Kaj bomo rabil? Se boš dobil na konca zdaj. Ja, ja rabim mi. Na garažo, dobro, daj, bomo šli zdaj na garažo, ajde. Pa me Bob kliče. Mene isto kliče, moram ga poklicati. Pa Bob Goba je cel nek čuden. Pa mi ni ta Bob. Kaj pa, ni Bob Goba on. Ne, en drug Bob je mene klicil, si sem oglasil. Ti imaš v kombiju AK, ja nimam. Ej, Toni, a ti si pogledal, da v kombiju nimam AK-a? Ja, nimaš AK-a na to. Ka imam AK metke, ano, sam... Ne, nimaš AK metke. Mam jih, klej, lej. Ja, poglej, notar sem jih zaledal ta auto. A to bo svoj AK, ja. To nimaš AK-a, kaj smo ga takrat mogli... Smo ga vrnili, ne, ja, si mislil, da smo ga vrnili. Moče ga bo tudi za danes posao, da se ne vezi. Ale, moj dolj. Prpnite se vsi. Pa najejte se, pa pite, pa sred pa še najed. Ja, jaz nijem dosti hrana, jaz imam sem še 2 burgerja, pa... Bomo šli kupati, daj samo za en 9mm-ske metke. Lahko greš v moj gapek pogledat. Ma jaz ne bom raven hodil, samo za en. Jaz ne, ki not stop. V bistvu te grem iskaj denara, bova nemač, ne? Ajde, daj ga vana, se zel. Alo? Se zel. Sla ti dam metke, ne? Daj hitepe, močim pronot. Thanks. Alo? Tone? Ne, ne, bomo zrihtal, grem iskaj. Tone, rabaš ti pika ali 45 za micro SMG metke? Ja. V 6 jih je lahko. A ti ga dam? Ja, se grem. Uh, mas.
Ja okolo 500 ih imam gapekov. Daj. Ja. Daj pa nazaj. Karamo. Rudi. Daj, ja on rap za... da bom dal metke za mikro SMG. I kaj pa so za eni metke? Pika 45 se mi zdi. Ja. Ok. Jaz imam za tega, kaj sem ga dal SMG, piše 9mm. Koga zdaj kdo kliče, no? Mene kliče ženska. Oh, daj glas. Vanessa. Daj pa ložo smaš. Oh. Moram še zdaj kaj prekinit, no. Kaj zgaj trudno, zdaj moš, se nisem prekinil. Smo ready? Da, da. Čak se nekaj da vidim. Po pravilni imam nobenih. A nije še tvoj avsa? Ja, ampak dokle, ampak dokle popravila? Ja, imam tri. Dela, kaj popraviš, da se zapre, bom jaz popravil, daj sem, daj to, da zaprem. Da se ne uvidel noter v avto. Sam pa treba usive, no? A ja, Bob Gugim. A ja, ti popravljaš, a ja, jaz sem mislil, da mi boš dal. Ja, ti bi dal, ne? 175 tira imaš na sebi, ne, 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 to je v sefu. Zdaj pa, ko boš pištolo ven vleko, ne mir, če ne bo počas tak. Ja. Ma, možete počakati, da se jaz usedem. Ja, kdo bo pa vozil? Ja, en si usedel, na, voz, na vozniku usedeš. Ja, pa dobro, no. A je shvatil vazat, kaže tako, a? Ne, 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 ne. Ja, ja. A je zdaj pa kar po no, avtu, jaz se. Ok, čak, daj se usedel, no, to usedel se, no. Lega, če mi kren sedeš, da sedo. Kaj, kaj ti ješ kupran? Evo ga. Kaj nice, stare. Popnite se. Dobro. Zdaj sem, da jaz sem klic hitro obram. Prepepl sem, pa se učenje bo že učeval, da je bolj pomembno, ker sem mora zelo odrečka odr... Ne, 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 ne. Učenje je bolj pomembno, ker pa... Dej, ja lahko en Boba pokličil, mi sem pa jaz poklical... Bom jaz Bob Gobo pokličil. Hoj. Hoj, Vanessa, povej. Lepo te, lepo te slišati po dolgem času. Če te pokličim za... Ej, a ne... A ja, a veš kaj, ful, ful, ful sem mogla pač v bistvu ito, kako čem reči, na drug konc sveta, bom ko rekla. Pač imela sem eno službeno potovanje. Če, zima kakšnega tipa, in druge. Tako da, ja, meni je bilo kakšen mesec, sihar ne. Aha. Ja, v bistvu, v bistvu, čakaj, kaj sem nekaj... Ha, nismo takrat nekaj govorili, da smo poj slišali, pa te pa kar ni bilo, pa smo kar zginila. Ja, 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 ker sem imela neko obveznost. A veš pa je, nisem smela imeti sabo oziroma sploh pri sebi telefona, ker je pač smo nekam šli, bom tako rekel. Aha, okej, okay, okej. Okay. Ej, malo ti je prekinalo mes. Halo? Mislim, da je, ne mislim, da je malo prekinal njej. Što se ti pogovaraš? Jaz Vanessa. A, vi niste slišali? Ja, smo, sam... sam se je, pa, je, kako sem se pogovarjal, si mi rekel halo? Kako se lahko sam pogovarjam? Ja, alo. Hvala, neki ni... neki ni delal. Ha, ja, pojma nimam ko. Jaz, jaz sem nas trtno v avtu, pa se furam na okul, kaj tak nimam kaj pametnega za početi. Ja, zdaj tako ne, mi, mi imamo zdaj sicer eno operacijo. Kaj moramo okay. Spelat, zdaj tako je akcija, pa te pol pokličem, ko zaključimo. Češ mi dati sajt? Lahko, dokdaj pa boš to pač, dokdaj boš rabo tole, da, da uredi. No bo ne, enka ni v mojih rokah. To je pa v rokah enega aha. Glavnega gospoda, zdaj po ta novem. Skaj bo največ vpliva. Zdaj ni več gips. Aha. Kva? Ja, ja. Kva jaz zamujam? Ja, ja, te moramo pojeti vse druge stvari. Zdaj je postal nek dravni, glavni vodja. Trije bratje so. Čekaj, a niste bila prej dva? Ma trije bratje so bili. Ok, jaz sem ful, ful, ful confused, ali pa kak mi boš pol magari povedal? Ja, ti, bom, ti moramo vse povedati, te malo updatamo. Tako da... Ok, to se ful narobe slišal, ampak je moj možgane treba updatati, ja. Mislim, updatamo tako, updatamo na situacijo, kaj se dogaja, to... Ti si tu res. Ja. Tako bi se mislil. Wow, ok. Ja, ja da zdaj... Jaz sem šla magari pol to, če nekaj zrihtam zdaj vmes, mogoče kar te veš, mogoče spet ti ubo bar zalaufam, ne? Kar ne bi bilo švoh, iskreno. To ne bilo slabo, ja, to ne bilo slabo. Ja, ker lej... Ker zni je noben ga ni sploh. Ma ja, jaz sem bila danes tako dvakrat ali trikrat sem šla mimo ubo bara in je lih tako kukrat, ne vem,
gledala zapuščeno bajto, polno teh rastlin okoli in okoli, pač sploh ni dobenega. Ja, kakor sem slišal, imajo samo še enega, ki jim zaliva in to je to, na Just Guide. Boke mačke noter. A ja, sem res noco mačke? Ah, to so že pa umrli, to ni šanse, da so še žive, ali? Ej, pojma nima, pojma nima. A so še žive, a so še mrtve, ali sploh kjerkoli, iz njih sploh neč ne vem. Ja, načlej, jaz tole zrihtam, pa se pa slišimo magar, pa da malo posodobimo kvaj kje. Moš pojedala no, kvaj iz tvojega vidika, pa znaš ga. No, važi, u pa, redu, pa se pa čujemo. Ja, ej, čau, čau. Enako, idio. Ojoj, fantje, nehajte se tako obnašat. Alo, mi da kdo kje za jaz pa zapit u gepek? Pa ti, gremo zale, ne, ne smijemo iti kupat, ne? Mam jaz, na, mam jaz, ful. Ok. Ful. Ful. Hvala. Čaj, se moram jaz poklicat, kar meni Boba klico, mezi Boba klico. Gdje bom jaz klič Boba to? Jaz ga kličem Boba to zdaj. Ne, jaz moram se reči na to. Rudi, Rudi. Boba kličem, prosim. Boba kakaj klopca. Da na pomota, kdo je rekel, da to zmasiru? Klele imaš zdravo nekoga, ki bi te razmasiru, Toni. Zmeja. Dej ti ne hod ven. Pojď noto, zajte malo. Mam čelna, ej. Neko trok. Ne hod več ven. Pokaži mi gremo na živce ti klošari. Dej čekaj da piš najem. Čekaj da piš najem, ne moram gor gledat. Ali ako tako pogovarjat, Pablo. Pablo, res, pač. Ti so brezdomci. Ja in, daj malo denarja i to je to, pa nema več brezdomci. Ma kašem denar? Ne vem, to je veš tisti papirno ta. Že to ga imam čist malo. Dej ti raj pej Tonija malo zmasirat. Dej to mi prito spredi, men. Ne. Ej, tam malo kaj ti cecat neki vrtiš v zadju, imaš nož? Ja. Kaj imaš? Sem živčen. Kaj to vrtiš? Pa jaz imam ene petih vam. Kaj, nožov? Malo več, ja. Kaj še nože imaš to? Je pa polno nožov. Ja. Ej, Rudi? A bomo poklicali unga Boba. A ja, okej, na ja. Boba. Boba se danes Goba piše. Ča, da jaz se napišem, imamo sam SMS, da smo radi. Ja, Bogi piše, ampak jaz ga Goba kličem. On se piše Gogi. Gogi, Bob, Goga. Gogi. Ej, Rudi. Povej. A imaš ti kaj z Vanessa? Ja, prijatelj svoja. Ja, ja. A sam pa prijatelj. A nič več. Še kaj. Kak je rekel to, stari? A nič več. Čak, dečki, da mi se sem pošljam na SMS eno dobro slikco. Samo da jo najdem. Ja, jaz sem tudi dobro, da jaz sem tudi poslal. Rudi, jaz sem tepeno dobro sliko poslal. No, da je pošel. Čakaj, ti bom poslal. Pa to sem ti enkrat že poslal. Kje je galerija na tem telefonu? Ni res, Rebeka, najprej šola, pa pa stream. Kje je galerija na tem telefonu? Ej, hvala ti najed, reč, hvala ti. Je taka tam desno. Hvala, Rebeka, tudi. A z domo, Rudi? Ma ti si bolnik, koga si to uredi sliko spet, pa ti si tudi bolnik. Kako se naložim v galerijo? Ja, se je kreno, pa pa imel doma party, ne, v kopalenc ali kjerkoli. Še na 500 takih slik imam. Ček, lahko ti vse pošlem, če hoče, ti imam vse pošlem. Ne, hvala lepo, ne ram. Ojoj. Jaz imam Rudi, jaz slikam ga, kako je bil oblečen, kon. Rudi, pogledaj, prosim. V mesko pa čakamo. Na telefonu, na telefonu. Dobar dan, dobar dan. Leon, dobar dan. In kako kaj? Ma v redu, Leon, kako ti? Pa dobro, sem pa doma v mesto. Zdaj tako ne. Kako gre? Ja, se li to zgodo reče. Zdaj, vem, da smo se zmenili dva dni nazaj že za plačilo. Mi smo dobili masen denar, imamo ga, imamo plačilo, imamo, ampak mi moramo to iti oprat. Zdaj, meni včer sicer ni bilo, ker sem bil malo v toplicah, da sem se spočil. Ampak danes imamo pa eno operacijo, zdaj smo bili na poti, prej, če bi bil gor, te lahko bi moje sabo vzeli, zdaj smo pa on standby, se pravi, ko nas pokliče v gasa. Ja, ne, če me rabite, lahko, na hitro prijamo, ali pa kaj. Ja, ful je pa je, mislim, ne, mislim, dečak, sem da vidim, kaj mi bo on odpisal, če mi je odpisal. A imaš kaj orožje ali imaš vse orožje pri meni v kombiju še, ker zelo bom... Ja, pištolo imam z dušilcem, pa ene 20 metkov, ostalo imam pa vse v kombiju. Ampak ne, kaj je. Dej, ja, dej bomo vsem prišli nazaj pred un modelu, kjer smo pred un modelu, se veš, kjer imamo mi prikolico, pa se šmo ga probleko, pa šel sem zraven. Do tja prilem? Ja, pri tja, ja. Dobar. Ajde. Z menom.
Svit, am zis că ne najdem opție de postană membru. Svit, a, si na telefonul. E, predeluat. Ce si Dani? Tu ți-ai zis nici eu nu sunt. Ce rabiș? Ma, lei Dani, mene sen. Ne, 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 ti buși căr șu zraven. A ti bi se ti se nebi strelo. Pa cum odno, elo prijem lega, sam kog želiš, meni problem. Rudi, ja sam pa nasreć dao ši pa dal. Gdje na zaj gor? Ne moram. Ma, pa ti si imbecil. Pa kva imaš ti to slikan, kva ti to slikaraš stari, jes ti brn. Pa ti ošeć, pa ti ošeć, pa dva sikta. Pa či taj Pablo, Pablo, Pablo vid gusco pa slika same gusce, pa či ti. A ja ti, a ja ti Pablo ti govoriš. Si tvoje gusco je slikov model. Tvoje gusco mi je poslao. Ti pošlem. Ma ne dajme, ja sam Tonija Gušcena. Toni, sam daješ Pavloma tvoje slikce. Tu daješ. Čekaj, samo da vidim, kaj je ta slikta. Ja, vas slišma. Tle sam paste, zdele je ravno mem prletu mene policaj. Zdele se pila v Sandy. Ko, dejansko? Ok, pa pa ne, se dobimo drge, ne dobimo se tam. Ti pošljem lokacije, kjer se dobimo. Zmenam. Pa še po napačni strani se je pila, odkuda. Aha, pa je verjetan, kaj je v Sandy, kakšna akcija, dobar, bom poslal. Može. Jo. Dobro, zmenam. Zmenam, pojem. Delimo na garažu da grem po moj mikro. Zakaj? Ja ne vem, da nam bi vsto pištolico tle, ki je ši. Čekaj zdaj. A imaš da šut zgor? Ja imam, ja se mi zdi, imam vredno. Čak najprej da Leona počakamo, da še z nami bolj. Pa moj sporočil pogledaj, ki imaš... Pišto Leon! Ja. Gdje se dobimo na infogaraži, veš ki je infogaraža? Kira, info? Infogaraža. Podzemno garaža. Tu na garaža, kaj spodi, spodan štok. Evo, dobro. Ja, neki je bilo u Sandy-u, kad se rešvalci zdaj lepilo, evo. Ok, dobro, pazi pol Sandy-a, izgibimo se Sandy-a zim. Ja, ne opite, se strelaju. Rudi, pogled na telefonu kuk sam kolebnika za neko Saro sliku. Dočko, ljaš. Si ti sliku kolednika, ja napuni si. Svit, ja to je pol problem, ja, to je pol problem. Rec? Si sam pojem, da če se odprem telefon in je notar ona slika, katero ti je gospod Toni, je Toni in ti, v bistvu ti si največja ovca, ker 100% ti je Toni rekel, da to nared, in ti te ovci slediš, oziroma ti slediš njemu. On je pa najči bedak, ker ga poznam, no da vidimo, če je to, če imam prav, sam da vidim, če imam prav. Nimaš. Pan, ti ja se samo zamislim. Še slabš, še slabš. To ti je tudi Toni poslal, noben drug ti ni to poslal. To ti je Toni poslal. To sam Toni ve. Super, sa. To imam jaz. Ja, imaš ti to, ja. In kako ti to imaš, če ti nisi bil niti obležen? Twitter. Aha, Twitter. Twitter. To ni bilo nikoli na Twitterju. To ima Toni meniko pa tebe poslal, da si ti kopiral in jo poslal. Mogoč. Čak ti še eno pošljem, čakaj. Sam jaz bi temo sam rekel, beee, beee. Ma jaz sem jago, takaj kaj ovca. Ne, ne. Ti to nisi bedak, on je pa ovca. I ti skupili smo ga, beda sta ovca. Ja. Ostir. Beda sta ovca. Brane, sam ja sam vem, bom pogledal če, da prijem najprej na varno. Dobar hec, dobar hec. Hvala, hvala. Le, se ljubezen, lepa veš. Sem nekaj rekel, pa nam. No, ok, je, ti še. Ja, bož da ne. Rudi! Jo! Dej, Toni, dejmo obleko, dejmo obleko. Dej, jaz bom pa sam nekaj von iz gepe ga vzel, pa malo. Meni je tukaj vroče, ej. Fant je gas. Hvala. Ajde, gaz, gaz, gaz. Se ti javo, Bob? Ja, glikar mi je klicao. Pa kako si lahko pozabil to zdaj, dej pohitite malo. Gremo, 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 dej hit, hit, dej, sedj se notr. Samo spravim. Ne moramo še... Ja, nas ne gre šest. Nope. Grem jaz motorem. Ne, sej, kaša motorno, če imaš na sve porožje. Pet enot. Ja, sam, a ja, dobro, gledam. Sam pet enot, vrede. Da, res nijem te pravega dušilca za mikro. Jaz imam, imam jaz dušilca na pištoli, bože. Kaj se mene, malo ven. Lej, jako te se vrmi. Ja, bože. Dobre. Ti pa se vrmi. Dobro, mi smo... Mi prodajamo na unih stojencah sadje. Tipska šipa van gledala ga. Čekaj, tam dol, a tam dol, raj. Ne, dobro, jesi, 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 jesi
Tipe jagoda kam on gleda. Če da skrišem policaj, se bojite ko srov hlad, če kaj je tam neka jagoda. Ja. Ja, ja. Torej, kaj zdaj rabimo mi delati? Dejansko. Ne vem še. Zdaj smo pucali. A ja, dobro. Preprodati jagodo. Ja, ono jagodo tam zadi. Pucu bom jaz 15 metki, ja. V glavu ne vem kam delali, nam bo vse povedal. Pripnite se, če se do ni pripet. Kao če slučajno nisem pripet, pa ven padem. Ja, da namo pobirali, boš pač kao što sred vsega. Vej. Kak, jaz se ne moram provesti tam, okej. Dobro. Ti si nauž ven padu. Ti si tako jago do tebe, niš podo. Tebe, ti pač lako ven padaš, mogoče, in to je to. Jaz sem pogledal ga. Mi smo jagoda dileri. To je to. Mi dilamo največje jagode v mestu. Pa res. Da nošo mi ne trava lak jagod. Je rekel, da imamo 4 minute, da prijemo tja. Tole mene deluje, da imamo 4 minute tja. Jela bi vzeli malo hitre žal. A ja, to je pa kaj 8 km stan, oj, oj. Ne bomo, pa sej bomo, no, veš kuk je. Oj, oj, kato ruka. Oj, oj, kaj je to. Mi imamo 1 minuto, pa 38 sekund do kvalitobe. 1 minuto, pa 38 imamo iz mesta, pa do tja dol. Dobro. Ja, a s tem na otok? Miš, kaj bomo šli? Po moje bomo šli na un otok, tam, ko je... Nijem pojma, ampak dobro... Security... A ja, uno? Nej... A ja, čeprav ja, to mi je pomalo... Jesi sam povedal, te meščani so agresivni? Zakvalo si pred mene zavijajo notor, kod hek? Dej ti lepo voz, mene tve trese na palma. Dej ti jago, da tigma tam odzad. Po če? A nije pa malo mesaže? Ja. Ej, da bom mi to končal, ki jaz znam šmalo, če te na neki časa mogu iti z mesta. Ne vem, stari. A, se ti zdi, da jaz vem to. Neki čas, da sem lahko še. Do enih bo. Brat, nijam pojma. Bom videl, da bo. Ok, ok. Pazi, ko so policaji. Ja, vem. Sam nijam ok, zdaj se nam odi. A maknu kakšne 9-metrske metke. Jaz se trabim, da benim dobre. Kaj nis prej rekel bi ti, kdal jaz iz gap? Kdaj prej? 20. junija. Kaj dejansko? Ej, hvala ti, nisem vedel. Kuba, veš to? 15. Aj, sem 20, dobro, napred. Ej, ne pozabiti, jaz smo pozabiti. Ej, vrti, ne bom vesla, ne. A, dobro. Mak je rekako prvo pomoč, ki najbolj. Donacije, sprintam ga. Pikachu, ja pa še nekaj sem gubila. Kaj, dejansko, ej, hvala ti, Naja. Ja, zdaj, ne vem, kdaj bo naslednjič, pa hvala ti, res. Ti gledal šolo naredila, me jaz najbolj vesel, da ti pridno v šolo. Bom to. Fanti, zgubil smo ono železno mrežo, sem ugotovil. Železno mrežo. A u nas do bijača koja je u... A ja, spredan. Gdje pogledaj na moja... Čez moja šajba. Oh my god, kipa je šipa? Nije. Oh my god. Na vratih je nije, evo. Kva ta moja maska vam gleda, no jo. To je maska na jaču. Ste redi, fanti, donosi se ga roka, bo kar pokal. Donosi ga roka, donosi ga boka! To imamo rade, to imamo rade. Ne, misliš da me bojo ustrejali, če imam tako masko? Mislim, laži te bojo videl, ampak. Jaz bi se usmilo jagodke, kaj zgleda tako cute. Tako vesel. Dobro bi se rati jagodke z nebo. Ja, bomo videli, bomo videli. Ej, kaj se bodo mislili, da bo ena jagoda iz predstavljenja? Ja, nunka je lačem, nunka verjeti malco. Toč tako. Zdaj pa ne, lej, če si točna polja, če ne... O, Madonna. Oj, oj. Ne, samo veš, moraš tako pomisliti, če bi mi šli po mojitvi, mogoče oni ne bi tako... ...nepredvidljivi. Ja, ampak če bi mi šli po mojitvi, ne bi mi prišli do cajta sem. Ja. Ne bi nikoli prišli. Ja sem veril, da gremo na otok, sem veril. Ja, pa se to videlo vse, ko možete šli. Se ne vem, če moš šli vsi, drugače, skrno. Ne vem, za kog nas je. Malo nas je velik. Ja, mala ven sprav tako, a ja. Kaj ste li zvan? Je ku Franci odprije. Kje pa je? Upan plan neko je še? Evo ga. Dobar dan. Kukura, kava se. Dobar dan, dobar dan. Kava se, malo. Lep zončen, pozdrav. Dobrat. Ja sam ješće dan. Panti, maske gor, čelado gor, i to je jagodo. Volano, volano, ti fi jagodka. Čekam, a mlatko? Ja. Gdje mi je prvo pomoć, prosim.
Ajde, čest, ti sem za like, gremo na 400 lajkov, če še kdo ni, ajmo. Let's go, baby. Koliko so šuhali? Evo, neki malga za najljubšega youtubera na svetu. Ja, Rebeka, ja, hvala ti, Leona. Ampak še vsem šolo moraš prej delati, predan gledaš stvari, ne? Šola prva. Ja, hvala ti res. Hvala. Da se mi javiš. Bušči si prepozen. Ja, zdaj imam 5 minut. Jaz sem te klical. Kako Rudi dela? Dobrodan, evo me, se pročujem. Kaj je repukenja, kaj čist, postavite se kle v vrsto, kaj vam je to, en troški vrtec kle. Kakšen si ti tam v glava, bumbar? Se pročujem. Tako počinjo. Kaj? Ja, to masko mu je šla gor. Kaj se pročuješ? Dej to masko dol. Dej še enkrat dol, pošekaj. Sam jo zalimal s propenom. Kaj? Salut. Ja, ti god, postav se tam, kdo te je vprašal. A če daš masko, ne gre dol, kaj? Kdo je un bumbar tam od zadi? Vse dobro, redo, bodko, vse je redo. Pod brez, okay. Se okay. Ne vid. Dajte vsi maske dol, pa čelade dol. Jebemo, mater, skup bom jaz to dan spoh upravka, kleve. Ja, zdaj imamo nova imena. Kakšna imena? Zdaj smo se odločili, da ne bomo se po imenih več klicali, ka polo vsi poznajo naša imena. Tako da smo se odločili za malo bolj taka... Ne, po spravu rožje, no. Umetniška imena. Umetniška? Ja, on je Jagodka. Tam čist na koncu je Brunica. Pol imaš... Jaz Brunica. Ja, sej, Brunica. Pol Breskvica ni, ker je zamudil. Pol... Kaj sem jaz zamudil že spet? A ja, sorry, Breskvica je klej, my bad. Shit, ne Breskvica, zamudil je, kaj žun? Banana. Dej, veš kaj, ti tole prodajalno... Mislim, gospod, kaj ste vi? Pa kdo je tebe kje vprašal? Kdo je tebe kje vprašal? Jaz nijam še sadja. Majster, dej se vse tam da v avto noter. Ne, se bom domil. V avto se pet vsest. Ne bom domil. Adio! Tam pospremo, adio! Ne, ne treba prosim. Adio! Dobar. V glavnem, a je še komu karkoli smešen oziram se pršel zdaj tukaj zajebavat? Če je komu karkoli smešen in se pršel zajebavat, ne se gre tamle pridružati unmo vašemu kolegu kjero v avto in bo tam počakal. Če ste pa vsi tukaj zdaj pripravljeni, da se gre na eno resno misijo, potem pa prosim za malo posluha. Meni je še sem smešen čet. Današnja tarča, Lorenzo, kdo od vas ga pozna? Jaz ga poznam. Znam, če bi prvost, če se ne motam. Tako je. Takrat jaz to nisem vedel. Vi ste očitno vedel. Pustimo zdaj to. Meni je zdaj vršlo na znanje. Misija je narejena. Lorenzo je trenutno na svoji jahti tamle v zalivu parkiran. Pa se bo Lorenzo to dal gospoda Leja, čet. Tako da bo potrebno biti zelo previden. Varnostniki so oboroženi. Tako. Gospod L, čet, gospod L. Treba ga je dobiti živega. To je GG. Ponavljam. Treba ga je dobiti živega. Okej. A vsi veste, kako izgleda Lorenzo? Ne. Ja. Ne. Shit. Pošli v sliko. Gor na faci ima malo bela farba. Pošli vsem sodelujočim v sliko in upiši, kdo je Lorenzo na tisti sliki. Pošli v sliko. A ima žensko? Ima. Ne sprašujem. A, okej. Ej, brane. Okej, zdaj bom poslal sliko, na kateri je Lorenzo gor. Dobro, kaj pošli? Evo ga, Tine. Opala, sorry. Tine, kje si? Evo, na tle sem. Evo, Tine, ti dobiš slikco. To je slika, katerega je, nažalost. Ja. In kje je on tle? Tle je malo več gor. E, mam jaz to, daj mi napiš SMS, da mi vrže tvoj SMS na vrgor. Dobro. Sam napiš mi hitro SMS. Zdaj ti povedal, ok, se pravi Lorenzo, až je ta oseba čisto levo zgoraj, se pravi v rdeči obleki, se pravi vidiš, kakor vidiš je potetoviran, spod ima ta tvoje... Kdo je pokopan? To nima veze, kdo je pokopan, pa ne sprašuje. Kdo je to rekel? Jo, kdo je to rekel? Čisto konc levo. Ta. Postavl se tam zraven avta. Pa ni vedel, kdo je pokopan. Mene zanima. Nepotrebne informacije, ki se ga ne tičejo.
Me zanima če ve kaj ste mu povedal glede Lorenza. Ne ve, ker ni zbran. Misli da imam sebe. A ti veš kakšen Lorenzo? Povem. Kjer pa je na te slike? Mama gor, ja, ti belo popate. A ti tudi poslušal kjer je bil, se sem povedal. Pa čez one... pak slike nisem dobil. Ja pa se nisi rekel da jo rabiš. Ja pa se nisi rekel da boš sem poslal. Ne, rekel sem mu nikar ne vejo. Jo, Pablo, evo ti še tebi. Se pravi, obada sta dobila sliko, Lorenzo je tiska je ja. Zgoraj levo, čisto v levem zgornem kotu, rdeča obleka, potetoviram po obrazu oziroma spodnem del obraza, grlo itd. Ali stojam pa, to, to je Lorenzo. Tam nekdeč. To je gospod La. Lorenzo se piše. Dobro. Ime je Lorenzo. Vsem znano zdaj, kdo je naša tarča danes. Ja. Ja. Dobro. Tako, jaz, Chris, sva Chopper Team. Tony, Rudy, vidva gresta Jimatom in Budatom v Ground Team oziroma Water Team v Čoven. Vi vsi ostali ste support team na tretmu čovnu. Dobro. Na vaju dveh je Bumbarja, če počta... Ih lahko une dva vzemete sabo, če nočta, jih pusta kle. Je ja, une, da greste laka zran kot supportim, ja itek. Tako boste že korisna. Kaj znate strelat. Vsem jasno. Ja, ja. Jo. Še enkrat ponavljam. Bodite previdni. Na ladji je varnost. Lorenzo ni sam gor. Tako da... Tako da je treba biti previden. Ja, čeprav jaz razumem, mi bomo šli all in. All in. Se pravi, takoj rokat. Brez silent. Ne, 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 ne. Treba je biti potih. Se pravi, mi smo še vedno verjetno v manjšini, ne glede koliko nas je, lahko jih je gor več. Tako da probamo napadati potihem. Jaz pa Kri se bo zapeljala na okay, helikopterje, da vidim, Pixi buši, pa super ti. Od varnosti na palubi oziroma tam na čist spodnem deku, kjer boš ti se vkrcal gor. Če je, ti ga bom snajperjem skinu, tako da se boste vi lahko ukrcali in potem, ko boste vi ukrcani gor, ste all you. Oh shit, okay. Imamo kak neprebojni jopič. Majstera, sem rekel, da pridete pripravljeni. Ja, tega mi nimamo še. A ja, nimajo. Nimajo tega v orožarni. Ne, nimamo orožnega lista, vete. To lahko daš brez orožnega lista. Kako nimaš orožnega lista? Ni, a niso oni delali neko usposabljanje? Kaj ja, rekel si, da bo zrihto, pa pol ne bo od tega. Ma dej, tih bat. Dej, pejta vidva tam do čovna dol. Dobro. Prhajajo do čovna. Ej, sem še eno vprašanje. Ti imaš dušilce? Marcel? Jaz nem. Nijam, ne. Nobeno dva nija dušilce. Okej, okay, vidva. Jaz nijam za mikro SMG, kaj ne jaz. Je, kaj pa imaš, pištolce imaš? Oni okay, so itak v support, dobro, oni dobro. Pridejo, vi pridete, če bojo oni potrebovali pomoč, če ne čakate zraven. Jo, kako je tečen. Ja, res je tečen. Ja, resna situacija je danes, veš. Ej, ti. Ej, vidiš ti na tako reče, kdo je pokupal. Ja, res. Resna situacija, on pa sprašuje, kdo je pokupan. Kdo ne vedo, kdo je. Ja, da nama padla, klej, dal. Počela se jaz oblečem. Kje pa kle dol pridemo? Inače jaz kar grem, ajde. O, oh, Madonna. Evo me. Budi! Jo. A sta napačno šova šla mi dva? Ne, vredi, ja okay. Vidim se znam. Sam presetam. Ja, presetam se sam. A ja, čekaj, sem malo sekunda. Vreda, evo. A pis moj. E, meni se ne gre več pisajat, ne moram, sam driver je. Ja. Veza 2, 2, pika 2. Tako. 2, 2, pika 2. Kaj se ti ne gre presedat? Ne. Kako ne? Či zanč? Veš se, probi se ti ostat. A se gre, ok, daj. Pani še kar od avto. Čak še. Kuk je zveza? 2-2-2. Fanti... Pa gremo mi proti čovni. Fanti...
Fant je veza 2-2.2. Može. Zvenam. Čak malo. Jo. Dobro, dobro. Malo za spomin, čaj, za spomin. Support team, vi počakate tu dok se vam nareče. Ste pobi, spremni. Smo, ej, sam jedno vprašanje, Budo, možeš kaš najprej bojc? Uuuu, to pa zelo pa prepoznaš. Čekaj, ponavljam, Chris, jaz sam za tabo, Bubar, okej. Možeš se ne panike, može. Pomeral, ali mislim preživel. Ne panika. Ma ne, ma ne, pa bomo preživeli z doma. Če? Povej, ko da štartam. Kuj ti rad, ali umret, Marcel? Kak se obnaš, okej, El, do tebe? Do mene? Ja. El, ne vem, noč nisem ga slišal dolg čas, rači bo vedno prijazen do mene, kukar tok. Viš od kuka pa brane. Kadar imel dober dan in bil dobre vole, pa bil prijazen, kadar pa slab dan pa zelo nesramen. Zakva? Ne, nič. Caj ti je, da se vrne, ne. Daj, pazi, pazi, valove. Okej. Kje pa spoh je on, na ladji, ali kaj? Lahko se začnete premikat. Na palubi vidim... dva varnostnika zaenkrat. Torej, vstopimo iz zadnje strani. Hrane nimam, stari, imam sam vodo. V podjem deku ni nobenga, takoj na prvem deku pri džakuziju je eden. Potem na helipadu je še eden. E, gremo miraj, a gremo miraj priplavat, gremo raj priplavat, da se ne bo slišal. Ga pokneš ti. Lahko se ukrčete, ni nobenga na spodnji palubi, lahko se ukrčete. Ni res, spodnji je, spodnji je, spodnji je, spodnji je, spodnji je. Pospravo ga, pospravo ga. Ne moram, ker nijam dešuca, če stojim, če sem ušel ven. Gremo, gremo ven. Jaz grem po desni. Jaz ne moram gor prijeti, stari, jaz sem jaz zabit. Zato, kaj mi noče gori, čet. Pojdi gor, prosim, najs. Naprej. Jaz grem tudi po levi strani, gre naprej. Videl sem ga, gore, gore, videl sem ga. Tarča, upažem. Nad vami, nad vami, nad vami, nad vami. Okej, zdaj ste sami gori, jaz sem enega pospravil. Tu so naši. Kje ste vi? Toni, kje si? Notr že. Okej, prohajam, počakaj me, počakaj me, počakajte me, počakajte me, prohajam. Počakaj, gremo na drugo stran, jacuzzi, en. Minus. Toni, pet zgorni del, pregledat Rudi, pet spodni del. To, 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 nego bit, nego bit. Roki gor, roki gor, roki gor, roki gor, roki gor. Mamo ga, žensko je. Spod roke, dajte gor, obrnite se klele proti stemi. Bote premier. Spodi, kuj, protličuje, protličuje, spodi. Okej, tarča najdena. Estela. Pa dobro. Ženska je oklejena. Dobro. Toni, kje si ti, prid dol. Moški je oklejen dol. Vam je spodni den. Gledaj me za zadi, kjer smo prišli, da ne bodo hrbet prišel, ti pa gledaj spredi. Ok, važi, važi, važi. A lahko mi prijemo, tja? Kako sem se strašil, daj reže, pohajaš. Support team, pridite do ladje, vzemte njihov čovan, kjer ga je odplavilo naprej od jahte. Pripeljte ga do zadnjega dela ladje. Zadnji del zavarujte, čuvite čovne. Mi pristajamo, je clear za pristanek? Nijem pojma. Clear. A ti gledaš tomu zgori, da ne bojo dol prišli? Spredi. Nisam, zgori, zgori. Rudi, Rudi, pet ti ta dva gleda, zgrem jaz van. Dobro, dobro, gledam jaz. Spod Lorenza, spet se srečamo. Oro pristaja. Dobro. Zgorn del čist zavarovan. To nam je stran, leva stran barke zavarovana. Dobro, onda se tudi ukele. Gospodična, zbrali ste se napačnega. Čuvajte, sam čovne.
Malo ja. To. Gospod, a smijem upražati kaj se događa, kjer mi je lihno okay, nije zavrani. Jasen. Znači sve bo u redu, sve bo u redu. No, moguće za vas bo... Ovo je naš čovar, naš suport. Za vas bo, ni pa rečen. Za gospodom. Znači, dal, tule. Gdje imamo Tarčo? Tarčo je spodi. Čisto prijaš gore, tako i po levi strani će bušu napravi spodni spalanci. Oh shit, stari. Kuk sam jes jak, spomni sam rabu na čarest. Hehehe! Gospod Lorenzo, se še spomnete mene? Lorenzo? Gospod? Idu sprednega deka, pa gremo dole na sprednem deku je hod. Kle je en manjši problem. Gospod Lorenzo, drugač imamo tu Nedgaru i malo bolj težko govori, tako da je mička na pras glasa, pa se je težko sporozumelo. Pripeljam, pripeljam. Razum, če znate znakovni jezik. Na sredino, aha, okay, razumem, razumem. Ja, če znate no. Znakovni jezik, lahko vam tudi pomagam, da se malo sporozumemo. Ja, zelo je trenutno ne moramo. Vas bojo prijel, gospodična, jaz vas nočem preč, da novo jezen ja. Lorenzo. Ej, kam so dol Lorenzo to čet? Kam so ga pelal? Aha, klejle dol. Rudi, desno. Kaj desno? Sobe ven desno, tukaj. Aha. Ej, Lorenzo to se je dol pelal. Gor, na vrhu. Ja, kdo je Lorenzo to pelil? Jaz ga imam, jaz ga imam. Ja, daj pel ga gor, ne dol. Ja. Jaz sem šel levo, ker je šel Lorenzo tja, sorry. Kaj me se gledat, kaj ga ima, on ima bolj pomemben tovor, če to ni. Bom tja še malo kriv hrba za vsak slučaj. Zvajamo tam, desno, levo. Sam gor ga pel, levo, desno, senje, sam gor ga pel. Co še do? Mi jaz prevzel, bom jaz prevzel to. Ja, ja, daj. Ne, kar pel ga, pel ga, pel ga, kle noter ga pel, sam vam mu prevzel spodi. Ti ga kar not pel. Kdo si pa ti, Lubica? Alo? Ja. A ti si pa tale njegova cvandrica, a? Ja, ti šefe. Ba jaz se zelo slabo sem razumevam. Dupaj to? Če dupaj to? Aj to, ta Kiničiš joda! Ne, ja imam malo Nedgaru in ti pa težko... Če te to Kiniči? Lahko ti pa mogoče pokaže, če veš znakovni jezik. Ja, prebrat. Veš kaj, po mojem bo on tole lahko je razumel, edino tole bo razumel, ej. Ne more govorit, ne more govorit. Zdravo, Mišek. Ej, Mija, brud, zakaj njo bol? Mislim, da mu je mučila. What the fu... Kaj bo vam jaz tem? Kaj je ona kriva? Halo? Bro! Se slišla? Kaj je z njemu? Te je šok rukno. Mogoče ga morate odvezati, da si glasilke bo bral. Dej se postavite tamle na vhod. Ja. Postavite se na vhod, zavarujte vhod. Ti se postavi tukaj zraven. Rudi, zraven Kiničija se postavite, prosim. Kiniči, kaj vikla delata? Halo, Bumbar! Ti bom vse obrazložil. Samo da to zrihtam. Kaj ga tega, pa ta je ustna kap ga je zadela, ali kaj? Se nekaj se odkašljuje, prej reka, da ga grlo boli. Ba je, da so mu jezik odrezal. Ja. Jezik so mu že odrezal. Ba je, ja, ba je. To pa je to naredil na mest mene. Dobro, ne potem pa tukaj mi ga postavil pred Kiničija. Dekaj lahko, samo en... Njo ven odnese. Doma kaj je ostalo od nje. Odnes to ven, Chris. Boga mija, stari.
mi se oba nese tako kva. Ne glede na to, da so ti jezik odrezal, poslušal bo še vedno. Ki nič imate besedo. Ja, nič, jaz sem tu zgolj na željo mojega dobrega prijatelja, gospoda Gipsplate. Zdaj, Rudi, tebi še moram par stvari povedati, ki še jih verjetno ti ne veš. Ampak njegova želja, preden je on šel, je to, da jaz poskrbim, da mi Lorenzo ta likvidiramo. Ne. Čakaj. To sem tudi jaz prišel osebno pogledati danes, da vidim ta spektakel, ta predstava. Preden je Gips šel, kam pa je Gips šel? To bomo pa se pol pogovorila. Samo da to uredimo mi za tem Lorencetom. Lorenzo, tako kot si ti mojega brata, tako bom jaz tebe, direktno v hrbet. Pravi spektakl. What the f... Bro! Ti boj hrbet zlamo! To se tiče, ja. Jezakle! Potem se je strgal! Če ti je rekel, da ni v redu! Daj samo hitro gor, daj samo prekri, prekri, prekri. Ok, pazi, mok. Mama, bro, mama, vidi, prije na prvega. Vredi, sem nemočen, sem kadim join rehe. Kule, to je dobro. Vrije, vrije. Dobre. Če ne bi toliko trave skor na enče, mi je toliko moči v sebi. Se to glih. Končno je šal, ne, nazaj v pekl, tam ko sodi. Kaj branč? Točno tak. On brt me glavo odrezal. To lahko... Kako se štima reče? Trofeja! Trofeja, tako Rudi, tako trofeja. Tako. I kaj bila pa Mija kriva? No. Kdo? Evo na ženska. Jaz gleda je bila ob napačnem času na napačnem mesto. Kaj bila ona kriva? Da se je cvandrala s temole... Cvandrom. Same cvandraste. Sežgite mi tole svinerijo. Gremo tukaj, gospod Kniči, ste pripravljeni? Jaz bi samo rad, ali pa ja, daj gremo nekam, pa najbolj pride Rudi zraven, da mu jaz povem par zadev, ki so se spremenile. Vse ekipe, dobimo se na začetni točki. Out! Komu je Kniči naredil, sam res? Dobro. Čovni na spodn del, ground tip. Pasta še senka, hote ven, da se kdo nekje skrivam. Truplo Lorenzota vršte noter v vodo. Oziroma se žgite to. Glavo bom pa jaz vzel. Brat, jaz sem dojemam par stvari za jezik. Kva... Kako Gibson je več? To mi nijasem, oziroma kva je s Gibson? Če ovo nisam najslabša zdjeva. Ben se mogu prisest. Ajde, Chris! Ajde, gaz! Kaba je fora da... Krokodil je štarto od ladje. Smo vsi. Ma cele, ne moram te zelo... Jo, leži. Ne moram, me zdaj neče res smrt cel. Ora 12, kako ste vi? Koja je fora... Jaz ne razumem, koja je fora s Gipsom, tega dela ne razumem. Ok, razumem za kva je ubil Lorencota. Dobar. Mija zdaj tudi razumem za kva je ubil. Mija je bila zaradi tega, kaj se je z njemu cvandrala, kako bi temu rekel. Tako je on rekel, cvandrala. Ampak... Zažgi, čov. Ga pelem kar na obalo. Cvandrala, ja, cvandrala. Lepo se reče cvandrala. Kaj misliš o Gips? Ne vem. Zelo bomo vse zvedel, kaj je s Gipsom. Ne vem, kaj je s Gipsom, Jed. Iskreno, ne vem, kaj je s Gipsom. Heli noč, ne, ja. Aj čet, gremo na 400 lajkov, samo še 30 mih manjka, imamo to. 400.
Kaj gremo, mi na kakšno drugo lokacijo, rajka, gledaj policijska zrana, ali kar toki? Ja, definitivno bi se bilo fajn premaknil, če mene vprašaš. Dejte se pospraviti, vsi ostali razen Rudija, Rudi ne ostane tukaj, vsi ostali zavarujte parameter. Avto sem odklenil mojim. Ste v redu? Ja, vse je kul, vse je kul. Malo sem vas samo soplazil sklo? Se, malo, čist malo, se veš, se ni panike, se sem rekel. Se veš, nevjerojem, ampak tema mi je padla. Zakaj še za 30 gledalcev, pa sam 373 lajkov? Se ni panike, se pravim, baš nevjerojem. Zato, kar ljudi štrajkajo in ne lajkajo. Zažigali to do smrata, kak ste videli. Zato, kar ljudi štrajkajo, pa ne lajkajo. Glonema, kdo se dejal skoriva. Kaj bomo, kaj je kar tukaj, ljudi razložim, ali bomo se premaknili, brani, što si malo ti vodo operacije, da jaz tebi prepustim. Tale lokacija je safe, pa tukaj se bojo zdaj dečki okol postavili, tako da mislim, da smo čisto v redu. Klele, pa če pride do česar koli, imate vi hitro. Ok, zdaj pa novica, čet, kva je z gipsom? To pa je tudi res, to pa je tudi res. No, zdaj smo pa začeli lojka, tipo ne, a več trojka, jaz smo pa skoraj na 500. Ne vem, če je tebi slučajno gips spoh kaj omenil, ampak on je pustil ta del življenja za sabo. Vse njegove ilegalne in legalne posle je prepisal na mene. Vse njegove nepremičnine so zdaj pisane na mene. V bistvu je mene zadolžil, da jaz vodim to operacijo dalje kot neki big boss, ampak on je on tem upravo. Čakaj, kaj? Ja, točno tako, kot sem ti zdaj povedal. Se pravi... Viš, Vlata se je upokojil. Kva? Ja, sem... Vsi so bili malce šokirani. Jaz sem tudi bil iskreno, ker nisem pričakoval tega. Da sem imela nek čist drugačen odnos poslovni. Ampak je rekel, da meni nekak najbolj zaupa s tem in da če se kdaj vrne, ve, da bo njegov biznis ostal tako je in da bo denar še vedno tukaj bil. Zdaj jaz ne vem, ja, zdaj jaz sicer ne vem, kakšne posle ste videli imela, vem za nekakšne dostave trave, ne vem koliko, ne vem, na vsaki teden, ali kak sta bo zmenjena, te posle še lahko vedno ostanejo. Samo se pa bo par stvari spremenilo, kar se tiče vodenja strani mene, no. Dobro. Toliko da veš. Plus tega, moj telefonsko tak imaš, isto tako kot ti Gips rekel, če boš bilo kdaj kaj rabo, mi kar povej. Dobro, dobro. Wow, jaz sem kar šokiran, iskreno. Ja, verjame, da sem jaz tudi bil šokiran, ko sem naenkrat se zjutraj zbudil, nič ni bilo drugo, ko pa samo eno pismo, ki je bilo po pošti dostavljeno na dom in je povedal pač to, kaj je hotel povedati in se pravim, njegova zadnja želja je bila, da Lorenzo ta pokopljem in je rekel, da če on ne more biti poleg, naj se jaz odrežim tega, ne. What the heck, chat? Tak da ja. Oh my god. Dobar, mislim. Novo obdobje se je začelo v tem mestu, kar se tiče našega poslovanja. Vsi ostali so že seznanjeni, zdaj tebe še nisem uspel dobiti, da tudi zdaj to govorim. Če mi bilo kaj rabiš, me lahko kontaktiraš, isto poslujemo tako si z gipsom. Tako da, mislim, to je načeloma to na hitro, če pa bo bilo kaj bomo po istak sklicali, neki sestanek zdaj v prihodnje. O to branč on organiziral, on je bolj takšen tip, ko rad organizira situacije. Dobro, mislim. Oh, okej, okay. Šok, čisti, iskreno, ampak sej, mi smo se vedno razumeli, po moje ne bo nekih velikih mislim, problemov. Jaz razumem vse, upam sam, da navte preveč. Razočaran z našimi misijami oziroma nalogami, tako kaj bi mogoče gips v preteklosti, se bom potrudil, da vas namo razočarali. Mislim, se veš, da sem jaz bil skozi polek, se jaz vem, kakšne napake ste zmes naredili, ampak se pravim, vsak se iz teh napak nekaj nauči in tudi ti mislim, oziroma vi se boste nekaj naučili, tak da jaz verjamem, da bomo mi uspešno sodelovali, načeloma nas ne bi smeli nič spaviti, nekako imaš moj 100% support pri tem biznisu. No super, hvala, lepo to slišati, bomo se potrudili, da vas ne razočaramo. Hvala, hvala. Bilo res super, ljudi, ja, da se potrudiš, tako je treba. Ja, lej, se ne pišem za ston, se trudi. To pa imaš tudi prav, ja, to imaš pa tudi prav, tako da res... Če se bi mogel preimenovati v že na redu. Rudi že na redu. Dobro, Branče, dobro. Branče, to bi malo smisla za humorom je že, zdaj se bolj počut, da se malo bolj počut. Malo se mi je dan polepšal zdaj s temole, ko vem, da je še zadnja kača, ki je izdala mojega brata, mrtva in zakopana.
Ojoj. To da zdaj lahko v bistvu jaz tudi se upokojim, boli me. Kaj mene še rabite, ali kaj? Branč, ti kar ostaneš, jaz bom te rabil za nekih par zadev. Kašem pokoj, Branč, prosim, nehi. Sam, ne, če ti ne razmišljaj o tem. Ti nimaš še zamenjave, kdo bi to tebe zamenil? A pizda, bi bil vesel kurba, če bi me gips poklical pa bi rekel, ti veš kaj, Branč, pa kojim jebe, mater, sem po vrsti, peti z mano, greva mi do na Bali. Ja, problem je, ker je on sam šel na Bali, tak da ja, ne vem, češ ti ču ga poklical od njega v kratkem. Tam nema, po moje mene, 16 cvander. Pa to je to. Nekaj to takega, to. Ja. Skoro, ja. Skoro. Ne, sem oh, mi pa shit. Dec je naredil. Moram rečet. No more gips, no more gips, rip gips, to pa je rip, rip gips, tipa big rip. Kje si mi skeli, daj bojo plače, puši don se probusment, tipa rip gips. To je biznis dela, tako da se pravim iz moje strani ne bi smelo biti problema. Ne bo problema, kar se nas tiče, veste da imate 100% support. Kar se pa Rudija tiče, pa mislim, da se je Rudi izdelal na parih misijah, mi kar malo dokazal. Mogoče bi mogel jaz tele dečke... Mogoče ne, lih s padalom, če je tam bo dober. Pa... To je pa rip. Mislim, da bi se lahko iz njih še kaj izcimil, veš? Se pravim, jaz imam neki... No gips si šio... Ja, znamo pa Kenichi Shioda, če je... No more gips za Kenichi Shioda. Mislim, jaz bom več kot več dovolj zadovoljni, če je potešli čez ta trening, pa da bojo vsi usposobljeni, ja. Tako treba. Konc gipsa, čet. Tu pa je neko obdobje, ja, konc gipsa. Tukaj je bolj za usposabljene koncentracije in takih stvari. O, slaba, zdaj, kako bo šlo zdaj naprej? Jaz imam še gips? Tole manjka. Skeli, ja, če po ismo govorili. Zdaj, če bojo hoteli pubeci se dokazati, pa... Sej boš jih mogel naučiti, če bojo hoteli dalje izvajati take misije, ne? Ker v bistvu, zdaj, če smo iskreni, zdaj po moje bo vsaka misija malo bolj zahtevna. Ne? Zdaj moramo mi izkoristiti, oziroma tako bom povedal, ponavadi, ko nekdo, ko je čist na vrhu, gre, lahko hitro rata kaos, ne? Takrat pridejo male ribice ven in začnejo plesati. Ne? To se zdaj v tem primeru ne sme zgoditi, tako da mi moramo hitro ukrepati, da spostavimo kontrolo, tako se zagre. Ne? Ja, pa preden se razve, da ni več ta glavna riba, da je zdaj nova glavna riba. To je pa... Megledon. To je Megledon. Predator, ja. Mislim, načeloma... Kako misliš, se bo vrnul, ne vem. Ful malo ljudi zdaj izven naših krogov, ker smo neke organizacije itd. Po moje doben ne ve, da sem jaz gipsa zamenil, oziroma smo po moje ne vejo, da je gips šel, ne. Da zaenkrat naj tak tudi ostane, dokler pač... Se ne bom jaz odločil, da bomo to spremenili, tako da upam, da ne bo kdo slučajno začel trobiti. Aleks, mrzli, kar mi je glikar nakazal na banko, hvala, Aleks. Zdaj, tega sem tudi poslal vse ostale bukse stran. Rudi, mislim, se ne rabeš sploh umenjati karkoli, kar se tukaj s Kiničem pogovarjate. Ne bom, pojedel bom s Antonijo, to je pa to. Ja, se to ni še gre nekako skozi, ja ostali, mislim, ostali niti ne poznam tako, da bi jih sploh kdaj spoznal, tako da to naj tako tudi ostane. Pa. Dobro. O, Marija, pomaga, ne moram verjeti, res, to je pa kar tako malo... Dobro, da smo zvedali pol na koncu, ker če pred tem zvedel tole novico, ne vem, ko bi šlo kaj. Ja, po moje bi bila, mislim, bi bila malo živčnost prisotna, ne. Ja, mislim, dobro, sej... Ali pa tudi ne, mogoče bi bil toliko bolj zagreti, ko bi vedeli, da je to bila njegova zadnja želja, ne. Kakorkoli, smo, kjer smo, ja. Vse je tako, ko mora biti, odrezali ste se kar v redu v misiji, vam čestitam. Povejte moje čestitke še naprej, predajte Toniju. Bom. Pohvalno. Tako da, lejte, zdaj pa še zadnja stvar, kjer imam jaz iz moje strani, gospod Toni. Mi da so še neki v žlaht, tretjino denarja sem se odločil, od samega ropa vam bom dal. Zdaj, okay. Tako, ni bilo veliko, kakor veste, ni nam uspel glavnega trezorja odpred, zaradi napake Tonija. Vi to se potem sami odločite, jaz vam bom dal denar. Pa ga pa vi med vse razparcelirite, kakor si kdo koli pač zasluži, ne. Dobro, hvala. Dobro. Sicer, ja, mislim, hvala res. Vat, nepričakovano, danes pa je velik presenečen, bi temu rekel. Ja, lejte, ko je? Ja, lej, življenje je polno presenečen, nikoli ne veš, kaj te počaka, kje. Glavno, mi smo pol na vezi, zmeneni. Kaj niči, če te cifro matati, kako se rekel, če te kaj rabu, ker...
definitivno. Isto pa za tebe, velja, če bilo kaj rabiš, me kontaktiraj, pa bomo čim hitreje probali to porihtati, če bote imeli kakve probleme ali pa bilo kaj. Dobro, velja, hvala lepa. Ni problema, Rudi. Pričakujte klic v roku parih minut, glede denarja in dostave. Dobro, super. Najlepša hvala, pa se poslišmo. We're out. Prav, hvala. Srečno, srečno. Enako. Naši odhajamo, zveza 1337. Preto. Srečno, boj si. Dio. Čak, gremi se doma. Panti, srečno. Get. Srečno. Smo vsi? Ja, smo. Ej, kje pa je v nož, kje je bil nezavesten? Imam ga jaz v roki. Ok, dobro, ga bomo peljali pol do zdravnika. Ne, ne, ni ga več, ne vem kam je šel samo. Ej, imaš ti 15 kaj na banki? Po moje, po moje ga imam 6. Dobro, daj gremo zekle. Kaj bo s... nekaj moram pojedat, sam ne osem. Toni najprej te, po moje, kar boš zvedel, da bo šok, oziroma Toni pa... Toni pa Tine, ajde, vidva. Ostali ne, da niste vredni te novice, ampak... Ne smem jo povedat naprej, to je point. Kaj je to? Ja, kaj je to? Ja, če ti jo povem, ali ponov več, kak si ti bumbar. Probaš, a? Probaš. Glede česa se gre. Ja, glede... Očitno, da dene česa, kaj ti ne smeš vedat. Mislim, ne smeš vedat, zvedel boš, ampak ne smeš še zdaj zvedat. Ja, v vseh na zadnjih stvarih, kar smo delali, verjetno, da bi lahko vedel, ne sem bil zdraven. Če bi rekel v zadnjih stvari, nisem ne vem, malo. Ni nič vzaj zadnjih stvari. Moram predat naprej najprej pohvalo vsem. Ba jeste se ful dobro odrezali vsi. Zdaj tako, kdo od vas je bil vse odeležen na ropu glavne? Jaz sem bil smečan. jaz sem bil po moje eden od najbolj glavnih, ker sem bil na sprednjem vhodu. Ja, talc. Ne, jaz nisem bil talc. Nekdo pa je bil talc, talci bil Tine pa... Bob je bil talc. Pa Bob, aha, okej. Okej, se pravi vsi tisti, ki ste bili... Baje, celo dobimo plačilo za glavno banko. Sicer ful malo, ampak nekaj dobimo, tako da boste dobili še to plačilo. Ne vem kakšno bo, pokličejo me zalek malo glede plačila. To ni mi, da mora pa še nekaj nujenega govoriti, ena res... Mislim pa Tine, pa če ena resna zadeva na vrhu. Dobro. Pante vijo, pa zelo malo zveste. Spredam. Sam povem vam, da zna biti... ja... Veliko stvari se zna spremeniti. Spom cirka še 20 minut sajta to, da... Ja. Če ne bomo povedati drugi člej sej. Ja, samo še zelo je direkt gor dobajte. Tak? Okay. Aleks, mi nakazaš Jurija, hvala, hvala ti, Aleks. Kaj je to? Ja, tale rabe v bolence, po moje. A ga imaš še kar na sebi? Ja, imam ga, ja. Ok, ga bomo pelali v bolance zalem. Hati se dobimo kar po naši nove bajti, ja? Ja. Imamo novo bajto. Ne. Ga bomo pelali kar zalem direkt v bolance. Lej, fanta, pa vam pa vama zalem povedal vsi stali, ki ste noter avtoci, pa v šesa zamašte. Dobar. Imamo pa gledali, če bomo te imeli v šesa, odmah še ena boja batine. Dobar, zvenim. A pa sam naj... ne. E, vse v redu, vse v redu. Ajde, zamašte si v šesa? Zamašena. Dobro. Ti sem ošil šesa, pridan. A fanta videl pod zad, gledaj, če ima res samo še ena ošesa. Gledam. Ok, dobro. Tine, Toni, poslušta dobro zdaj. A veste gips, ne? Da, bojte to boljš kolega. No, gipsa ni več. Kva? Ja, gipsa ni več. No more gips. Je, ni, šel je. Dobra šala, Rudi, dobra ne, šala. Ne, ni, to ni šala. To ni šala, gipsa ni več. Ja, seveda. Resno, zdaj, se, zakaj pa misliš, da danes gipsa ni bilo? Zakaj misliš, da je bil Kenichi, Kenichi njegova desna roka? Kenichi? Sej, ker Kenichi je poslal, da on nima sajta. Ne, Kenichi prevzema vodstvo. Kenichi Shioda je glavni v tem mestu. Prej, ko sem govoril, da je branch, sem se sprdal, ampak zgleda, res ni več gips glavni, ampak je ne branch, ampak Kenichi Shioda. Kenichi je glavni, trenutno. On je na mest gipsa. Gipsa ni več, sam da veste. What? Ja, gipsa ni več. Gips je šel, je rekel, da ima dosti. Gips je rekel, da je zaključil s tem poglavjem v svojem življenju. To je zdaj dobro, zelo. Ja, Kenichi je prijazen, sam je pa rekel, da se bo kar bar stvari spremenil. Tako da, kaj se bo spremenil, ne vem. Ampak se pa je bo bar stvari spremenil, tako da ne vem. Ne vem, res ne vem. Da boš pogrešal, kaj da je kot to.
Koga? Plato. Ova, možgani su mi malo. A ja gipsa si mislio? Ja. Ja, odvisno, tko mu rekel me. Saga se pogreša. Ampak če pride pa nekdo drug, ki je pa na konc boljši, ki prejšen, se nekaj časa že pogreša šunga, sam... Ja, ja. Če se nas godi, da bo on boljši. S časom se navadiš. S časom se navadiš, mislim, valjda, da bomo pogrešali gips, ali ko ja smo se z gipsom dali čez. Pa kdo nam je vedno pomagal, vedno, ko smo rabili? Gips, Plato. Gips nam je vedno pomagal. Vanessa, ja, bomo poklicali, sem da peljamo najprej našega zdravnika. V glavnem, ja, daj ima povedi, da se lahko odmošijo v šesa, daj im potegan van tiste... No, daj, čak. Ajde, fantjen, sekega. Alo? Evo ga. Zakaj smo mi zdaj sem prišli, kaj ni reševalcev, fantje? Ja, zato, evo. Se ga lahko, tam se lahko dvigne sam. Vem, pa da... Ej, Rudi. Ta vrat. Koliko ti zada povema žu zelo vesel. Kaj? Naš biznis te bo malo razširil. Zakaj? Boš videl. Naj ostane presenečen. Okej. Zrihtil sem ti nove igračke, to je pa vse, kar ti bova. Okej, ej, ima kdo kaj za jest? No, to ti sravo. No, sandviče. Motorot burger. Jem sravo malo. Lej ga zbergal sa mamico mu. Gdje ušli ti, ti ne odzatu? Šte ti možeš kom? A evo gap kak. Ja kao onen. Da se pogledamo. Kje si bergal? Kana ja imam. En morski pes me je dobo lega. A nima no benza jest. Grimio su vrtlažnik, ajde. Evo gapaku je, pogledaj, sve u gapaku. Ma ne, dekle notar, da je u to, a ne možete kle. Ma sve u gapaku, ne vidiš. A ja dobar, boš ti u gapaku. A ja zepa je, no, zepa je. Ja nije uzeo glikar, alo, gdje je pobrao u sohranu? Sve je u gapaku, pa sve ja zvidam. Gdje je u gapaku, je? Gospod Rudi. Ja, pojete. Morski pes je bilo tu vodi, lega. Pojedo me. Morski pes, ja. Ti me zdao morski pes, te mjesto odgrizno zdali, už ti vidim. Skočio je na glavo, pa si je pozdao mutilnik po moje. Da... Dobar, ajde, fanti, zagremo. Ja. Nisa bio da je bila niska voda. Matra, mi je novino pozoriv. Pa lepo vas. Sve bi dobro skok, a veš, ampak malo boleč. Nočko naja, lepo se mej, nočko, nočko. Hvala, kaj smo na streamu. Ja, pa pojte se. Omegat, hvala. Le jagod, kaj tam odzadi. Kaj nočem, da vem letiš. E, koga pa policije, sam da vem. Alex, mrzlikar mi nakazuje dnar. Hvala ti, Alex. Bi ne bi rekel, veš, te pa je škoda. Kaj si rekel? Ma, nič jih ni. Nič. Prosim, če greš van. Ne, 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 nič je tako vrede. Tri. E, vrede, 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 vrede. Mafijo, vrede, vrede, vrede. Daj nožga, cel pusto noga, ma bel. E, vrede, vrede. Pet van. Očitno največ. Van pet. Boš dobro pol neki prišel. Van pet. Boš dobro pol neki za nagrado. Van pet. Alo. Tri. Ne vem, kdo ima 800 prava. Ena. Urede, zaš pa ti vedu hodiče, zalagam pa jesam. A, ne, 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 imam niki date, imam niki date. Ajde. Van, van pet, van, van iz auta. To sam ja, salo. Van iz auta, se biram odzadi, van. Van pet, vidim te. Povej, gospod. Zdaj pa, ustan kle. Ma kaj se sem zdaj sedel, doj kle, jaz sem počet izgled, kad se je sedel odspred. Gospod, kaj sem rekel? Ne vem. Van takoj zdale. Gospod, kaj se bere, da je? Van? Van? Njim prevoza. Van? Trudi, nimaš dokija, tanker prši to prvo, tanker pred. Pa bo šlo pol ven, če ne? A greš lahko van? Če njim prevoza, lega. O, zdaj imamo to, se pare, se pare začel pokat. Se pare začel pokat. Čakajte, gospod, a imate dušivce za nove prišli kapsi? Tri, dva, ena. Direkt mene boš zadev, če boš strelil. Gospod, a greš te lahko van z auta? Ja, lahko, lahko. Meni je zanimljivo, kaj njega nekaj ne strah. Stan takle. Zaklen te auto, ne? Jednotno. Zagrem sam tanko. Nimo rata. Evo, a to je jagodka tam neki maha. Zagremo pa tankat. Toni mi mora bo se spojlat. Ta mi mora bo se spojlat, jaz sem hotel točno to da res. Ide v stante v auto notor, no? E ne, ne veš. Pa gledam jaz to jagodko. Vem. Lega, ooo, my god, če ne zgineš takoj ven za auto, par seža, mej. Ej, hodni. Reda je. Ja. 500, veš. Lega. Lata pa zdaj ust...
Vseči ne robim sedeš. Nisi veliko. A tudi jaz ga hotel sam zafrkavati, da ga kao da ne bo klev stav, potem pa hotel i tankat pa da prije nazvaj. Sam, kad si mrtvi IQ. Daj ga do zadnjega. Da pa, pa, ko je to? Ja, ne moraš se vse sta noče tankam, a ste pametni. Ja, jaz sem ful pameten, jaz sem inteligenten. Mm-hmm. Ja, sam... IQ je? Rudi. Sam misli spalo, sam inteligenten. A Rudi, gdje odprije i prtlažu? E, nekaj vam zate, pol. Pol pritam do mene, pa nekaj dam. Neće ravam. Ja, nekaj vam, nekaj dobiš. Mogu idu ven iz auta, majke mi, jel? Gdje zbrite sam prtlažu, mislim sam djel. E, zakaj su sve kamere zginale? Kar zgine, ja. Teda ne imam. Ja ne, če klikam teden mim. A gremo pogledat, če je naš bunker še cel. Seveda. O, ja ne padu vrli za auta. Dosta spet ni provezo. Kaj še vi ne znate provezo? Ja, odam te gleda. Bom peš prš za vami, evo mene. Dva. Bravo, res. Ja, pa mi čujem. Provezo ti je to, to je pa res čudo, ne? Pas. Jaz se mi je Matic prej povedal, sem šli pol ven. Kak Matic? Kaj še Matic? A nisti Matic? Ne. Idiot, im da je Matic. O, Marija, jaz ne moram vred. Meč vi ste res geni. Jo. En večji geni, kaj drug. Kaj pa se ti? Ja, Marcel. Matic, ne. To pa že. A ja, mi gremo kar slaj. Jebo ti Matic, jo. Breda. A zdaj lahko odmo v bunker? Kaj se ti zdi? Breda, to ni. Ja, očitno ja. Ja, ps. Granat pogledat. Ja, ne. Ni več naš, ni več naš, ni več naš, gremo stran. Gremo pozdraviti nov lastnika. Žujo. Izreče, da bo dobrodošli, to veš. Gremo malo pozoriti na policijske drone, kar radi ta frčijo naokol. Da, da. Mhm. Jaz vam dol policijske drone, pa svega izbašta. Jaz vam drugačen dron. Ti si cijel dron. Sam. Ja, jaz imam policijski dron. Zilco, kaj dela za policaja, ne? Kaj spodobo policijski dron? Ja, dela za policaja. Našel sem ga v enem prtlažniku, ko sem ga najdel. Da, ja. Aha, zanimivo. Kjer v prtlažniku sem ga najdel? Ja, ne vem, v enem, ne vem, kjer avto je bil sem, ki se furaš, pa včasih probaš, če je kakšen avto odklenen, pa ga vzameš, pa po nesreč pogledaš, kaj je pod polico, pa vidiš, kaj nos. Pa ta dela za policijo, to nas misli. Mir. Kakšna policija? Zajbam se. To ti s Pablo. Bravo. To se pa vidi, ko Rudi brska po telefončku. Rudi. Mi smo tako zelo zanimiv čut, da on priča zdaj... Koga si pa brskal? Braneta. Braneta. Dobar dan, trenutno se furamo po cesti. Dejte malo ti. Evo ga poradi. Dejte malo tebe, bom tukaj, viš kak boš poletu on iz auta, če še enkrat rečeš, da se pelemo, pa da streamaš, pa ne vem kaj. Idiot. SMS je gledal, bo vse, rde. Sej sam guma bila, guma je šla. Kaj ti fur, pa rumena lučka, ne? Ni rumene lučke, to ti na robe vidiš, vse je vredno. To je zato, ker se bolj šla dizdejal. Pa to zaradi tebe, ker skoč govoriš! Jaz se hočem ubiti, mes, ker se ta opelam, zato ker te noče več poslušat! Evo, štango! Lega, pa ta se še kar zaletava. Ti lepšo voziš, pizda. Ta se še kar zaletava. Mene imaš v gepeko, no. Ja, pazi na jagodko. Ja. Boga jagoda. Usmuti lato iz njega. Lega, jaz. Sam res. Zdaj gremo na garažo, fantje in dekleta. Jaz ga mi tako zelo piču. Dobro. Rudi, nekaj sem te poslal. Lega, Rudi, kaj imaš ti kaj trava pa tega? Da ti malo predelujem. Dobro, no vrata ste odbil. Nijem nač trave, ničesar nimam. Pičem jaz. Ajde. Ajde. Čao. Ne, sej noter pa ne itne, sej, to pa. Dobro, dobro. Sej giš lahnot, to sem mislil, lagiš not. Dobro, evo not sem. Lega.
Lega, kaj je? Kaj ima kaj predelovati, če imaš kaj zaloge? Nijem nič zaloge. Jaz zaloge. Dokdaj boš ti drnoš druge mama? Dokdaj boš ti, Mare. Dobro, da mi neki da lo... Ja še Mare. Ja, ni to... Kakšne Mare, Lega, ti ni zapomnil, da spomnil po... Dupaj to? Čaki, ček, zemljš tega bol, čaki. Ja, čaki, nam je dobro. Alo, kdo si? Alo. Ej, Majmon, kdo si ti? Alo. Jaz sem Bob. Ajde. Aja, dobro. Bob, je šuh, plastično. Ne, prite not. Prokleta goba ena, jaz sem se... Da dan danzi, mislim, problečte se najprej. Dobro. Tako je tam. Jaz malo nijem, prvično. Gdje ti prita vrata da prije not? Prije. Čekaj, sam se problečem. Prije vzel, dobro. Brez paraca ga vzel, ostal. Dobar dan, gospod. Kjera bedna obleka, presežem bruham. Šeker, dobar. Kad ti moj treniraš boks, Lega? Deja, mi daš ti cifra. Ju, ti mi dao tako evo. Ma kaj, jaz vse klikam, sad tiskam bilo treba ne kliknem, ma pa korko lelirio. Si vidio moja nabada srca. Ne, porko, madorko, mislim, porko z motorkom. Ma vem, no čet, sem živo branil, se obrojčujem, glih smo parkirali, nisem mogu. Pošiljam ti lokacijo sestanka oziroma mita, observatori. Dobro, vem, kaj je to, pridem. Dogovorjeno, čakamo. Jo, čau. To ni pred, kreva. Grem lahko sud. Ja, lahko, sam morate odzem počakati. Prijte. Ne bo za oni tukaj. Gdje mi dronče? Ja, ne vem, no pač sam... Dej, počakajte tukaj, nam pridemo tako nazaj. Dej, ga lahko dotiraš malo. Pač smo rekli, počakajte tukaj, no če... Sorry. Ne, dej, dva ne gesta zraven do ta auto, Mirkala. Jaz, Matic gre zraven, Matic gre. Kaj še Matic? Mislim, Matic, ne vem to. Pa kakšen Matic, Lega? Pa pejte vsi zdravo, no, dej sam pejte not, že. Dobro, krivi se pa slažem. Kume pa ime, če ni Matic. Ooo, a si ti ne zapomnaš nikoga imena, Marcel. Aja, Marcel je tako. Aj pa klič me, raj pomranča. Ti se ne zapomne tega Matica, Marcela, vse. Pomranča sem. Eto, lako ne že Marcel, prosim. Kdo je banana? Čez 3 minute boš spet. Kakava muzika. Jaz ravno še eno sad. Čekaj, a zdaj on je Marcel ali Matic? Ne, on je pomranča. Ja, pomranča sam. Povej, ko je, no, prosim, budi. Matic je, no. Matic, da vrat, Matic. Zdaj bi ga tukaj Marcel v glavo. Če je Matic, kva ti govoriš? No, dej ti, pa zdaj... E, kva je zdaj, Matica je Marcel, zdaj še jaz ne vem. Marcel. Marcel, ja. Ne, Matic je, no, Matic, no. Ma, Matic je, no. Itak, da je Marcel, no, pač. To je spet se ni prvezo, a ste si not? Jo. Da. Jaz se ti ne moram prvezo. A to je srna. Ne, nekaj smo zbili, ja, srna, ja. Jo. Da, ja bi lahko sam eno značil observatorij. Se vem približno, kje je, sam da mi ga vse eno značil. Pa še to nekje. Maš. Observatorij misliš? Observatorij. To je tam desno mesto, levo gor. Kaj značil? Jo. Poklej, prvešte se, če se še kdo nek svet sem pet tož dojeno prvezal, pa to si pomrl. E, to ni, prvešta. Tak, drž. Dobro. Ljudi se, ljudi. Kdo me zdaj to kliče? Pablo. Kaj Pablo no, hoče? On je padl. Pa da on ga še zdaj nazaj, skrat. Pa ste zabiti? Ja. Ja, Pablo. On je zabit. Pozabili ste me. V zvezi si notra, lahko govoriš po radiju. Mohte hecnat, a wow, ti sem, a wow, ti sem. Kjera pedala. Joo, Pablo! Kjer šupak, ma nema še na tegen. Nema drugo. Kjer čaj, Pablo, ti ti ste tako. Jaz ne moram verjet. Raklet, Pablo. Ti me je nategnu, me je, da je vam padel, mislim, v noter. A to svet ni vidu, čat. To svet ni vidu. Ja, 5000. Dobro, kaj sem te nasrovej? Ma tebe mi jaz posrov. Kaj so tebe? Dam ti deset gume. Kaj so tebe? Dam ti zimske gume. Pa kaj so tebe, jaz sem to prišel, kaj so tebe? Policija te je lovila spet. Ne, pa pač... Dali se me pripor. Ma te kaj bila hauba na vedle tela? Ma kako je to možno? To sem jaz to prav videl, da je šla hauba.
Ja, ta avto bo razpadel. Nismo se. Kaj to slišal? Moj očka, kaj tek bilo, da... Bobo se dal v pripor. Slavo si to havo zaprl. Kaj bilo? Da so ga dal v pripor, ali... Se je napisal v aplikaciji diska, da je bil pripora. Pol pa, moje mišice, se policaja bum bum. Kaj če je slučajno naš Gog, Boba, Gogi, Bobi... A ti, Gogi, Bobi, ti si bil... Tiho bote zdaj, tiho bote zdaj. Tiho. Ne, se se vama. Ne. Srečno. Srečno. Ležam. Zdravo. Lej. Jaz sem se odločil, da je na 150 jurjev. Ok. Tako da, to je tretinski delež tega, kar smo izplenili. Mislim, da je tako najbolj pošteno, glede na vloženo delo in vse skupaj. Za eno dobro gesto in zahvalo za sodelovanje smo se odločili, da bom podarimo še ene pripomočke. Ok. Pomagali, zdaj pa nisem slišal, stari. Da si boste lahko najdli še kakšno dodatno aktivnost v tem mestu. Holy shit, mislim, hvala res, ja, valjda. Ok, evo, izvoli, tole vam dajem. Hvala lepa. Kaj to ne? Najlepše hvala. Pa bo ti. Ok, samo malo. Popat. To ni bilo tak mišljeno. Ste prejel? Sem prejel, hvala lepa. Dobro. Nekaj ste rečel. Evo, to je izmaj. Holy shit, to je pa velika čukar sem mislil, hvala lepa. Verjamem, da je več kot ste mislil, zaradi tega, ker ste mislil, da bom mandal. Glede na to, da je vaš član dejansko pokopal celoten moj plan, kjer ga sem, oziroma je moj brat planiral več let, bi bil izkupiček lahko krat 10, kar ste zdajle dobili. Tako da toliko vam dam v razmisle, kakšna priložnost je zamujena. Ja, verjamem, da bojo prihodnosti še priložnosti, pa da jih ne bomo zafrnili. Verjamem tudi jaz, da še bo kaka. Bukser, ti biš mogel pa čuvati na te laserje, ne? Ma, jaz grem do dol in pol tam stojim. Ne približujem to, s tem vas dobi šans. Ej, nimam okej. Jo, Loki, kje si koštapler? Boš deleža, boš dobil isto, ko si ostali, boš dobil manj. Felko, ja. Ker je bil Rudi vaša vodja tiste ekipe. Itak, vodja dobi, on razdeli, jaz se čistim stranom. Tako, ker če bi jaz se odločil, verjetno bi dobil najmanj, ne. To veš, ne. Pa ja, rečmo. No. V glavnem, zaenkrat to je to, hvala lepa. Dam še... Toni, ti dam tep... Auto parpiram bliže, da se... Da se... Da se s tem veliko narediti. Malo se poigrajte. Če bo te rabila kakva navodila, tako vete kam se obrnati. Dobro. Ne vem, če se govorim, ampak bom že zvedel. Aha, okej, opala. Uf. To je eno poslovno darilo, znak za hvale za sodelovanje. Okej, hvala. O la la. Material v vrednosti 50 tisoč evr. Super. Hvala lepa. Z veseljem bomo... Čuvajte ga, čuvajte ga. Ne ga zgubiti. Dongle uporabljaš samo enkrat lahko, na enega je vezan dongle, ko ga enkrat uporabi, ne moreš ga deliti med sabo. Okay. Isto ko laptop na serijsko številko, se pravi, samo ti ga imaš. Primer. Ja, ni da bi ga naprej, ok, razumem. Ne, ne moreš ga, si ga podajati, pač ne. Hacking device, ko bo te porabila, če bo te rabila, isto tako bo te videla, pa si lahko podajaš, pač ne. Odlično, najlepša hvala, res. Dobro. Super. Se slišmo, se vidimo. Srečno, lepo bote. Srečno tudi vam, enako. Toni, zdrž ga pjep. Ma bo. Hvala, srečno. Leban. Kako je bilo? Model. A vi, kjer, da mi povej, kjer ga dela tizga, ko sem rekel, da bote tih niste razumeli? Kje se mi smo, da bojte mi, mi da pridava tja in vse iz avta vse sliš, kakor da imate disko od zadi noter. Amo, poslušaj, tržanco, jaz sem jim govoril, da bojte tih stvari in polno ben ni bil tiho.
Ti si govoril, jaz seveda si govoril. Ja, pa prišla što ja. Daj bo tih ti Goga. Goga? Pa zdaj že Goga. I kaj pa je Goga, ali kaj ne vem. Bog je, ja. Bog Goga. Da ne bo se ti kaj zgodilo. Mrš. Glavno, dobil sem plačilo za glavno banko. Ful slabo, ful slabo. Sem pričakoval več. 50,000. 50 euro je bilo sem. Sam? Ma ja. Ko? Jep. Pablo, zakaj si tih? Kaj? Ja res pa nisem slišal, kaj je. Mislim, ne vem. Pablo. Jaz se tam delo kar tiho. Da, Pablo je taka mehna podgana. Joj. Z unimi noži, tam jih vrti mamico. Ne bo tih. Ok, ne. Bomo iskreni, bomo iskreni. Dobili smo 1,5 milijona. Kik! Ne, hecam se, to si... Sej! Ste 50 euro. Te zvoji, tako sam palen, skoraj sam tigvot. Iba, kao, tam kregen. Si stav pa si se smilil sam sebi. Pa kaj si se smilil, stari, jaz sem bil najbolj ogrožen. Si bil, ja, tam si bil ga na dobar. TikToku, pa kaj. Dobar, neki to se kregen. Že bilo biti smeta. Pa ta goba je cel en... Vsi se strinjamo, da na koncu bom jaz zna razdelil, tako da... Ja, logično, ja. Ja. Zdaj... Dobar, to se pa res vsi strinjamo, da nismo nač skoraj da dobili. V glavnem, umazan denar je. Daj mi povedite, kdo rabi umazan denar. Jaz. Yes. Samo ti rabiš umazan denar. Mislim ja, koliko bi pa dobil, mislim koliko bi ga dobil, če bi že dobil. Ja, 1-1, ker imamo nula pranja, Ana. 1-1 je pri nas. Tiko imaš če lado, pogledaj na trg. Kdo? Jaz? Ja, ti jo. Dobro. Me obute bom. Nič ni notnega. Ti imam sečan sredinca, kažeš. Ne. Sem to tudi meni sredinca kaže, ali lahko jaz ubijem? Lega, kaj pa to odzadi ubijem? Kaj pa ti odzadi to delaš? Leon. Model si neki... Model si neki... Neki si daje ti nekam. Stane. Jaz sem. Pajka imaš. Pajka imaš. Da ti ima. Pajka. Ja in, boste pa malo pač poletelo. Hovercraft. Malo boste poletel, se namo dolg časa. Viš kaj se počas furamo s to? Ja, glik to. Si vsem. Tako eno na uro se pelamo. Se namo dolg. Daj ti stošte. Ja, se bom nisem nič podarilo, ne, ker sem kar nad njimi. Pa mašine kar ni. Men še neki v šesa, sveti. O, kaj letimo? Ta on se sploh nima več mašine. Ostali, kaj nas je ven prišlo kot bolj garo. Negativ dal pol, Rudi. Ne, čak, sam malo. Sam malo, makajte se zdaj, da jaz potegnem ven stash. Potegneš svojega... Ta Pavle je res bomber. Vsi stran tega kombija, drače se postrelim. Of, pa kaj si pa potegnu ven aj? Nije, kombi. Ja, če si rekel, da boš nekaj velikega ven potegnu. Se kombi je velik. Odvisno, odvisno, pak ne vem dobro. Ti raj ne razmišlji preveč. Sorry. Sorry, je rekel. Sorry. Ej, nice, imamo zdaj dva USB dongla. Tole, tole, le koliko vrečka imamo, stari, 3 ure pa pol. Le koliko imamo umazanega denarja, o bože. Jaz sem ga poklical danes, če lahko peremo. A si dal ti noter black USB? Ja, jaz sem ga dal glikar noter. Pa VPN. A imamo dva? Ja, sam en je že uporabljen. Tiskar je na vrhu gor ni uporabljen. Dobro. Spod je po moje uporabljen. Ne, se black USB se lahko podal, ti da ga spravim. Ne, v kam black... Kam si ga dal ti? USB, čist na vrhu gor je neuporabljen. Spod je pa po moje uporabljen. Juj, to je dongle, jaz sem black USB ti govorim. Kje pa je black USB? Spodi. A ja, to pa najem, to pa nisem, jaz sem najdel. A nisi to del ti? To je bilo že prej notar, kle. To je to, nekaj. Rudi, en mi grozi. Za grasko nazaj. Goba mi grozi s pištolo. Goba meri s pištolo na nas. Goba na nas meri s pištolo. Ta ni v mestu, ne moram naredom soprat.
Budi sam mislil da boš zbil koga i... Malo bi zbil nekoga. Gospod Rudi, sam to će bi se lakše zmenil, kdaj boste meni dali stvari samog noj sefa. Danas imam pripravo zale izven učka, zar tega da ne bo na učkah to. Če sem da pokličem po mej maklic. Gospod Rudi, jesim podobno pištola nazaj. Ajla, živo, Vanessa. Zdravo, povej. Ti, mi smo zdaj zaključali, tako da... Pavlo, jaz sem tebe še tihno prisežil. Ja, vrtac okol mene. Vrtac okol mene, Vanessa, vrtac okol. Vrtac okol tebe. Kaj bi ti vedla, Vanessa. Kaj bi ti vedla. Če ne vedete, jaz pravim bez šutov. Enačo... Kaj če češ, da se dobiva, jaz sem gledala pro klubu, klubu 77. Klub 77, kje to? Prav ne. Kledalno, plaži. A ja, ven ti zdol, ja. Ok, bom prišel zala. No, dobro, važi, se vidimo. Hvala, čao, čao. Pa budale blesove, no. A je bila mucica? Ma ti si bolano. A je bila ena mucica? Fajna muca. Osobim zala. Ostari, ono, chill. Chill, chill, chill. Gdje ti je zala? Gdje ti je uvata malo? Gdje ti je uvata malo? Gdje prvo se... Oooo! Pardon. Oh my god. Oh my god. Kaj se rekao? Šta kdo? Gospod si predo. Dej, pridu da spasam. Bab, dej pridu da nekam... Ej. Mi lahko kupimo table. Almo pa pomagaj. Kakšen table? Za lepe stvari delat. Kot tukaj misli kupaš kaj? Ja, 50,000 stane. Bomo kupil? Jaz sam ne, jaz ga ne bi še kupil. Morava ga uno nest, kva je v... uno našo zadevo, a veš, on naš bunker talov. Ja, ampak to je... To je pač... Lej. A je to virtualen? Ja. Aha, okej, okej. Gdje predeluje. I teba tu pa izritala da nalaze. Ja, itak. Ja, laga kupimo. Ja, imam 50 krene. Jaz imam... Kaj, čist ga? Ne, na banki možda, ja čist ga. Ja, nekaj imamo vse... A ti imaš ta... Mi imamo vse po nekaj denarja. Jaz sem ta black. Ja, vem ja, ampak mi imamo... Eh, ko ne, pa ta denar porabim, kjer ga pa svak dobim? Na, dej sam 5 na laptop, pa polej, jaz bom pomagal za ikon. Human lab, ja. Okej. 2500 kozmota rabeš, to je pa 50k. Tlej pa moj enega mrtvega skozi. Kva? Kripto rabeš? A ja, to je kripto, ja kozmo. What? Zdajte mi pomagat to. Human lab. To je to, humane lab. Vidim ja. Da gremo do Vanessa chat. Brat mi je zaparkiral direkt, ja. Zdaj le gremo do Vanessa, da vidimo, kva bo povedala. A bi se, a bi umaknil un avto tamle, ali bom jaz enega umaknil? Daj ta avto umaknil, prosim. Daj lor, kam da, samo... Daj gremi, da. A so? Pantje. O, skor se zabila. Ja. Prvej se tira. Mi da greva zdaj v klub 77, tako da do Vanese, tako da vi pa srečno pomagite unmo tamam. Arr. Vsak ar je minus 10 euro izplače. Pa se pričujem. Ej, a kje še sem do Vanese? Zakaj? Jemiš pa pogledat, kje lahko to ven dobim. Pa kje lahko ven dobiš? Troško. Je pa... A ja, ja lahko grem jaz sam do Vanessa. Pa daj mi še Black USB. Ja, valjda, hod ven, vmes, ko se še vozilo pelje, pa ti si tudi. Lega, avto pospal ta. A ja, tako je depet sam, da ti dam to. Ja, Black USB je že nazaj, v avto tam pospravljen. A kva? Kako ne ga pa dam ven? Čekaj, nijem nikjer na sebi. Kva? Kam pa izginu? A si ga dobil ti? Valjda to ne, ne. Kva? Nisem ga dobil avto. To avto je bilo ne. Brat, kaj, sem jaz lep?
A ja, oh my god, prvi slot ga imam, kako sam zabit. Jaz sem mislil, da je pištola bila, kako sem neumen. My bad, stari. Da, rabo še nar, ti dam 45, ne. Ne, imamo sve, imamo sve. Na, dan ti klemo umazan nar. Nar imam. Mislim, čiz nar imam. Pa, na, dam 50 euro. Jaz sem tam probao, tam vem. A ti samo zem, ti samo zem. To boš pol ti naredil. Vse sen, mej, ajde. Ja, bojim. Dej pol, ti sporočim, kako kaj. Ja, okej. A si slep, ja, definitivno sem bil slep, mislim sem da moram na prvem slotu pištolo gor, ne vem zakva. Spomni sem gledal prvega slota, ker sem bil tako prepričan, da je prvi slot pištola, ker zakaj bi bil na prvem slotu USB, ampak pa sem, sem se spomnil, da sem pa dol do tole, kva je. Pa sem že do dola, ja, ti ste SMG. Sve sam nekaj me zanima, kad smo žegli hlele. Zakaj te je ubil? Pa tko te je malo ubil i kad te je malo red? Pablo. Sve nekaj me zanima. Aj, ne moram jaz. Sem mislil, da greš lahko na gokarde, da bi se pelil, klele. Ivaneso pelil na gokarde, sam ne moreš. Sam hotel sem ga zmasirat. Jaz se vedel alkohol. Pablo, Pablo. Preobleč se moraš. Ma vse je v redu, če sem tako oblečen. A je, ne, ni v redu. A policija, poznate moje obleke? Sam jih pozna, ne. Kaj da F delaš ti sred ceste na avto, to učeš avto gor? Ja, evo kaj jaz delam, tle avto mi je zakuhal, ni pa mehanikov, evo kaj delam. Dobar dan. Hej. Dobar dan. Kazen malo pojačala pri policajih, a? Hvala, hvala. Zakaj? Tako sem da že tažem 5 euro kazen. Problem se moram ja imate pročat. Daj sem nehiter, kva smo že rekli oblačila, a se kdo spolne te moje glupe obleke, no? Jo, zdaj mogo pa še to iskat. Daj sem nekaj bom dogor. No, tam ti je lahko noč, Rudi. Lahko noč. Noč, noč. Nočko, Sonček, dobro zmasiri, Tonija. Tonči, midva se pa še vidva. Ignorira ga, bret. Bret, kaj je? Daj po ena cifra, pojete čet, kjero ne dam. Če da lahko eno obleko na hiter poveste, aj, aj, pojete hiter. Hiter, sam pojete, sam pojete, tisti, ki veste. Jo, čizi, 151. Bruham. Ena. Slabo. 1.7 nič. Odlično, to mu dal gor. Ne zgledam, kaj jem pejno vrat. 1.7.1. Ano, ben ne ve, se vidim, da ste vsi isti kaj jaz. Ja, te pojma. Se najde samo vsa. In kva je zdaj? Majca, ta prava. Je ta prava majca, kdo ve?
8-3. Majko, verjamem, 404. Majkve, majkve, vidiš majkve, majko zaupam. Mike Hawk. Rudi, ti si mi še dolžen po pravila, a? Tak bom še četo sen mi je. Belo bom še oblečen, pa zgledam kao malo... Ne vem kva, ampak... Pa zgledam fresh. Čekaj, da si jaz označam za ta klub, to je kla dole. Ja sam res. To je res, Mike. To je res. Ko gre ta BMW sploh hitor? Full hitor gre. E, kje se dobimo? Kak je plan drugače? What the heck, to je res sketchy, drgač. Alo. Ej! Alo, pa kva je s tabo? Si u redu? Ej, on mene pretepa, pomagaj mi, žena! Jaz ga vam počeo. Gle ga. What the? Ej, kako on mene tuče? Ej, alo, on mene kar tuče. Kar zginuje? Kaj on te pretepa? Ja, on kar pretepa. Znači, da ga jaz nekam pelam, samo... Vem komu nja sem. What the frick? Fante! Ampak kdo čas, jaz sem bil glih kar napaden, glih da nisem skup padel. Pri klubu dol, enega imamo, da ga pospravimo. Ko rabiš pomoč? Prijem s puškom. Ja. Ma... Eden model je prvšen noter pa začel Rudija potem. Zdaj, nujno, Rudija. Mislim, tega lahko imate, da ga peljete nekam. Ne vem, ta model je vleto not me začel toš. Dega sem, da ga zlutam. Ne, te vidim od tebi. Ne, se je vredo, se je vredo. Se bojo zrihtal, bojo zrihtal, bojo zrihtal, vredo je. Ok, dobro. Dobro, dobro. Pa imate tam njegovega R8, ko če hočete. Kva je ta model? To je, pa res. Ajam. Vidite, vi kar dali za klik. Stari. Nekaj spoh lajfa nimam, čet. Nekaj spoh lajfa nimam. Nula lajfa ima, malo. What the heck? Jaz se pročuje, k se bo go strela ta naklela, ampak dobro. Pač, samo obramba pa to. Cije pride, boš tigri v meni vsem. Ma se je bil dušilc. Aha, eto pol se narobo skir. Žena je tako, pa žena, kot ženska žena, žena je. Sokle je zrihtalo. Ti se ne lega. Ampak, če ima kdo kakšen medkit, bilo pa ful fajn. Ha? Kaj sem malo bolj tako tako. Jem rip. Jaz se trapim. Kaj me je en step? Ja, živjo, pozdravljene. Ne, pozdrav.
po dolgem času srečanje, tako da moram enega gleda najprej tabo biti. Jale, nimaš kaj. Če treba za samo obrambo, hvala treba tem. Za samo obrambo. Pa se ga najprej nisem mislil, ampak... O, ne. Jaz po moje tebe pozdravljam. Fuck. Dobar, se opustva, bože. Bom z 1% že nekaj le, če nem pa skapadu pa je. Kako si? Utrujeno, iskreno. Trujeno? Mhm. Ja. Mene je tudi malo pretepeno se počutam. Kako to? Ja, ta model. A jebem ti. Glavnom, ja. Upam sam, da ne prije spet nazaj, kakam poču spore, kakam vidim. Če mi vratal sploh. Oh, čaki. Si mi zdi, da smo se ful na razum, sedaj sem hotel malo bliže prijeti. Tako. Kako si, dok sada se nismo slišali, res? Prav, že si utrujeno zdaj, to je malo tako, pa če za kva se utrujeno, kva je bilo, kva se dogaja? To bom rekla ful velik stvari. Kva je dejansko dani? To je slaba, ampak diži sem. Slaba. Ne vem, kaj začet, kaj končat, iskreno. Po moje najboljš, da začneš na začetku, pa končaš na konca. Ha. Ja, pač, mogla sem potvrdi, bom rekla službeno, pa pol sem službo zgubila, zdaj sem spet na socialni. Zdaj študiram, da bi pač, dobila sem eno ful hudo ponudbo, da bi bila jaz nek striptizeta, ki me je en klico, ne. Okej. Pol druga ponudba je pa, da bi šla v Uvo bar delat, pač, da bi Uvo bar prevzela. Zdaj pa študiram, koja bi... Ali bi šla na striptizeto, ali bi pa Uvo bar. Škoda, Dani. Ja, Uvo bar si že imela, a striptizeto si že kdaj probala biti, kakol taga? Ma, če tako pogledaš bi za striptizeto, ne, pač vse bi šla, ne. Ja. Sam pol na koncu, kaj lahko reskriram pač tudi svoje telo, ne. In gledaj spet ono, a bi, ali ne bi, ali, Se še sama ne vem. Mislim, ja, pač če boš zdaj šla kot striptizeta delati in... Ja, ne, mislim, striptizeta so lahko, na koncu lahko ime malo mažeš, ali? Mhm. To ni, ampak lej, dnar je pa, dober, to sem pa slišal, da je dober dnar, sam. Ja, to je pa res vse, ali ni? Kjer bar pa bi delala, klele? Ej, ne vem, pač poklica, verjetno, ali... Alun bar, ali kaj, vanila. Ne, ja, vanila, ja. Možem tudi, da vanila ali pa vsebna striptizeta, ne. Zdaj, kaj je lahko velik možnosti, kaj bi lahko imem to prinesel. Ja, jaz bi ti zaseljem ponudil, kakšen ših, da ne pravila tega delati sem. Pri meni je tudi malo kriza, zdaj menjava vodstva itd. in... jov. Ti si izvedel zdaj, za Keničijo. Ma, ja, nisem vedel, ti tudi že veš, a si veste. Vse vemo, vsi mi smo prvi. Ja, ni več, ne. Gips je dolg odstop, ne. Dopust, ma, dopust. Šel je na nedoločen dopust. To slišala? Ti si slišala itak? Ne, nisem. Nisi? Okej, a gips ni več glavni? Oziroma, gips ni več? Ja, to ja, to sem čula, pa da imajo baje neke tri brate, kar jaz edino, kar se spomnim, je, da imel dva brata, pač da enega brata, ne. To je bil Brane. Pa kar naenkrat, pač, tretji sem bila sam, kva? Ja, ne, on ima se prav Brane, je bil pa Dragomir, ne vem, spomnim se niti. Pa še en brat, ki mi je že povedal, pa sem pozabil njegove ime, trije bratje so. En je nažalost umrl, kaj ga je gospod El. Celo mesto ve, da so najjači bratje v mesto. In kjeri so najjače, brate? Vse je Vanessa, ve. In kjeri? Ajde, da slišam. Brat je Majkič. A, brat je Majkič. Lega, en brat je klej, kje pa je ta drug, a un je tam, ta drug? Kje pa je ta tret? Kaj je ta tret? Ne, koliko jih je? A šest vas je, kje vas ostali, bratje? Spoben je. V glavnem, ja, slabo. In zdaj smo malo menjali, oziroma vodstvo se je menjalo, tako da te stvari smo zdaj nekaj zrihtali. Ampak ne vem, kako bo šel naprej, niti zdaj nas je policija, nas je zadnje dobila, oziroma hodila redat. Ne vem, če veš.
To tudi ne veš, imeli smo bunker, so nas napadali, oziroma napadali pač red ali pa domač povem. Tako da, zdaj smo imeli lokacijo, moram še ti zrihtati, tako da full story se je dogajalno. Oh, meni, fuck. Ba ja, pa še kle, pridem v klub, da se malo sprostil, me pa jem prije pre tebi zgledane, pa to se je povedal res. na mesto, da bi mi rekel, je živio, kako si, bam, bam. jaz prijem, halo, en me pretepa. Pa nisem jedo, ga ne... Žena, pretepa. žena, me rejem pretepa. A dobar, to sem tako rekel, je žena kot ženska, oziroma punca, pač me ga unkromir tam. Jo. Kako je zgubil, pa jezen. Pet kje si mi dolžen. Mamo ti jebam, evo ti prejaz. ja, v glavnem, najemno, mislim tako, čudno se dogaja, ne vem, pa kamo zdaj naredili, imamo pohan robe, kaj moramo prodati. 50 euro si mi dal, ne 5 kaj. Vem, ja. Ja, vi še perete denar. Ja. Kako imate vi procentov? Zvisno za koga. A imate kaj tako 0%? Hm? Ja, če daš rit. Imate za koga 0%? Wow. Ja, za Vanessa. Ja, zase, ja, saj, to je itak. Ne, v glavnom, ja. Ne, imam velik. Imam 600 euro, zapravo 650 euro. No, ko si ti, dobiš to, kaj. A si slišal to, da ne? Rekuj, da imam velik. Ja, mislim, 650 je za me velik. Pis, mislim, če za vas ni velika, ne, pa itak lahko kar brez vsega uperemo, ali? 650, to imaš točno. Ja, 650, točno. Točno. A, da, cena pa 25%. Mašina, cena robe. Ja, prodet, model, pa ja? Jaz sem mega, ki mi za brez procenta opere, isto samo. Ja, res, pol pa pet njemu. Ja, sam ga ni gora, ne, se to je fora. Ja, zdaj treba sem gor. V klubu 77, bom ta polo po oblačila, pa se bo šla zrihtati, pa bo videl. Dej, a bo lahko en prišel pol sam zra mene, da boš le tukaj. To ni mogoč. Ja, kaj boš rekel? Ja, klub. E, kar pređi sem. Okay, če se ti da? Pojma nimam. Ne vem, lahko ti operem, ko ti zamem od 15% drugačijem, ne mislim, drugim organizacijom. Koga ni gor? Ja, ni ga gor, Anek! Če sem da pogledam. Moj ga ni gor. Civilistom se jemlje trije. Civilistom. Ja, povej. Praš, Vanessa, če se kam mudi. Mi ja se... Tam gre DJ Mizi. Aha, jaz povem kam. Kam? A te zanima? Ja, povej, no! Jaz sem ti gre, k brane te pobudi. Res, ok. Wow. Reči. Ej. Sorry, ko se smijem, ampak... A veš, isto často, ko si mene... Ko si govorila po telefonu. Je meni Toni govoril po radiju, isto stvar, ki se s tim po telefonu pogovarjala. In tako se je slišala, veš, ona pol. Kaj si ti dejansko govorila, tako da nima veze, glavno. Se ti mudi ne, morava iti. Jaz pa prav nač. Dej, čak sem, da se jaz pometki tam zdaj. Da nam spet žrtov prva, ko bo en prišel. Dej, da nam spet mene. Ja, lej. Ne, slišam pa sebe, lej. Aha, zdaj se bo bolj počutam, čeprav sem spet ene dva udarca, ampak... Ja, dej, Luke Vone da delate tam, ko rengo napada, to bo greveš. Aj, tu unkaj mene stulku. Ja, ne vem, ampak vem, da eden je prišel kar za mizo, ne pa zraven DJ miza in to je to. Umej tako glavo, me zanima. Ja, po moje bo res dobo. Ja, ne ga dobiš, če to on. Dobar. Je kar prid noter, greš skozi vhod in potem greš dol, desno. Ja, mikro, SMG, da se vidi, ne? Ja, kar prid se vredo, kles je varen, kles je varen. Pa sem naravno zdol po enem hodniku, pa ušpršil na en disco plac. In pa greš tam cedo naravno zgor po eni stopnice, slušaj do. A si že povedal? Ja. Kaj, zaklenjeno je. Zaklenjeno je, aha, okej. Čekaj, bom rekel, da gremo odklenit. Kaj pa rekla? Ja, je rekla, da je res. Vanessa, jaz koji pridem, sam grem mu odpred. Mislim, reče zapred. Mhm. No, se je Renato zdaj gor prihaja. Renato, lahko greš s Antonijo odpred, prosim, kaj je prišel. Ne prije, če zadnji hod. Gde priče zadnji hod, samo ne vem, kje je zadnji hod. Čist zadnji. Čist od zadnji pet, bo je boš videl. Sam pet od zadnji.
pa se zurmo naredila za jaz. Ja, čisto zadi pet. Hodam. Baj je nek zadano, hod se goš najdu, baj je. Neče, boš prav. Čakaj da vidim, zdaj če je ungor, baj je ne bi ungor pršel. Pravim te, en mi za stom pere, mislim za nula. Za sluge. Jo, njemu, samo od njega imam stari, njemu. Sti si ne lačeš. Kje rodi? Kaj sem? A to si, oh my god. Ej, zrihto tam. A si zrihto? Ej, by the way, evo ti Vanessa. O, Vanessa. Zdravo. Pa to ne, evo. Se ti pa tako bo... Jo, ne bo zranil. Tako bo ti. Men, men pa prav nikamor. Kako ne? Mislim, zdaj če bi se mi modil, bi že zdaven šla, ne, kot sem pa tukaj. Ne, kam bote šli potem? Mogoče od trgovina? Na zmenek z Rudijom. Ne, na zmenek z Rudijom ne, kam drugam pa. Dobar, dej, ja, dej, dej, Vanessa, a už kaj pila? Ja, se to če bi ne vem kaj imajo. Ba imajo, no imajo. Rene, ja, on je men. Rene, klele. Jaz tu ne delam. Wow, ok, Vanessa, le, imam jaz vsega povhan, bom jaz do. Le, imam na razpolago... A, klinc, vodo boš dobila, nimaš kaj, lej, voda je, lej, zdravo. Ja, se imam pa monster, ja, prsep. No, voda je, no. Kaj si ti smiješ, če pa nisteč ponudu? Pa bi mogel. Ja, tvoj bar je, mislim, baš klub. Klub je za prv. A to, Rene? Dej, pečem, dal ozet, dal maš uno, limon. O, kje si, Rene, ne. V glavnem, ja, dej, zdaj, kaj smo glih, lej, A se vi kaj ukvarjate s kakšnim spremstvi ali pa kaj tage? Da se ti jaz tu varuš, kaj kaj? Ja, ja. Za dobro plačilo svi. Varuš, kaj zelo, ne sem laskal. Mislim... Se ukvarjajo, jasno. Madonna. To je bilo potrebno. No, da sam štihnite. Ej, eden je od spodi, kaj... Dela za me. Aha. Igra se. Zanimivo, ma. Ok, ja, veš zakaj sem sprašal, kaj ene par stvari, kaj bomo v prihodnosti mogli tudi kakšne stvari transportirati iz ene lokacije na drugo, pa so malo večje količine. Kaj ti iščeš, transporte? Ne, spremstvo transporto, da če prije do kakršnikoli problemov, da imamo varovanje pa to. To. Ne, spremstvo ne delamo, mi delamo transport. A, vi ga prav delate transport? Ja, jaz pridem za določen, mislim, jaz. Nekdo pride z določenim vozilom. Ja. Pobere stvari. Mhm. In ga odpelje stran. In sploh ne veš, kdo je, zakaj in zakaj obstaja. Njegova naloga življenja je, da on prepelje to stvari od tebe, od točke A do točke B. Dobro. In on samo za to živi. In kakšna je cena za te stvari? Recimo primer, da govoriva o 10.000 paketih traje. Težo. Teže, ko je sem, koliko je to? Je tam nekje verjetno. Manje, manj mora biti. Manje. A to je 50 kil. 50 kil trave, samo. Ja, med 50 pa 100 je verjetno. To so paketke. No, zdaj vam ješ potegnem. To so že zapakirane, to so paketke. Ja, to manj, tek to. Gremo reči, da grem paketek za 350, ne? 300 gre. Ja, slaba cena je. 350 nikoli. 320, 310. 100 rekel po paketu, krat 10.000 si rekel. Ja, to je 100 jurjev. Ne, ni. To je 1 milijon, ampak pač. To ni gre taka matematika. A ja, vi ste hotel 100 na paket? Ne, 100 jurjev. Ne. Če se jaz ne razumem, jaz bi recimo, ok, bi razumel, če bi, aha, ok, razumem. Se pravi, mi hočete pojedati... Mi imamo drugo vrsto matematike. Ja, ja, ok, razumem, ok. Mi imamo po kila. Ok. In kila ti je 100. Super. A ja, on je hotel, jaz sem hotel reči, da mu dan 100 jurjev za to. Ne, teh 100. Jaz sem dan 100 jurjev. Kaj rabiš? Naprimer, jaz ko orožje prenašam, si vzemam za ston. Ok, ja. Jaz to gledam po kilah, Rene ima pa čest stalo, pa droge.
Mi smo se mi da tako jela, ja sam pozabil da mi govorimo o travi. Demenco pa to. Jaz iskreno povedan sem do zmeden, tako da sem... Mi smo hranim učen, točno smo se... Jaz gledam Reneja i gledam sebe, mislim pač tebe. Kaj? Renej neče rečen. Kaj? Renej, da povej. Povej mu ceno, jebote, hoče 10 juri u paketu trave odpelat. S kamioni pa s tim. Plus varko ti. Čekaj. Po moje jedna auto pa... Jedna auto pa... Kamion moguće. Jovanesa, sorry. 6000 paket kod trave, rabiš se 6 ljudi, teca max 8. Enga brabusa. Ne, ne bomo brabusa na vodnih klasa vipili oni. Ne, brate, mi lako sam cena poveo, ali kva bomo kle celo matematiko naredili. Na primer, se je lako spravite. Kvadratno je načba, ne vem kva vsega iti. Dobro, no povej cenu že hitar. Ja ne vem, cca 150. Ej, oranžni popust sobo. To je menda minus 50. Wow. 200. Sem ti rekel, eto, minus 50, 75.000 euro. Pa ja. Jaz sem za. Ja, ja, 200 kaj. Može. 75. 250. 75. Pa kaj sem jaz rekla kriv, če ti je on to rekel? Kaj ima to veze? Se jaz menam. Njemu, on se zmen. Jaz sem sam za. Zakaj za meni ekstra računaš? 150 kaj, ja sej. Hofer pa Lidl. To sta dve različne firme. Ne, je pa Fanta. Zumiš? Ne. Pa ti, no. Skaj bo za procente prav? Ne. Anik, se nam prav za procente. Se imam tebe. Ok, v redu, sam da vem. Ne, to me sam zanima za prevoz trave, Anik. Ampak pri teh 150-ih ti nič ne zgine. Razmišljamo te. A imate tudi zavarovanje? Če slučajen vas dobi policija, pa da vse zgine. Ne dobite policija. Kaj pa če te? Ne, ne more. Skaj bi te policija dobila? Če ga ni, a nekaj. Razen, če ti furi. Ej, Renato. Ej, dobro, okej. Okej, sem. Kaj pa če ti šel men gor od klent, pa da grem jaz lahko na cigaret, pa se vi umiro zmenite do konca? Jaz smo se zmenili. Če smo se zmenili. Ma ne, se smo se zmenili. Jaz sem prišel v Anisa pozdravit, pa smo pol kar biznis začeli govor. To redu, Renato, ste se... Se slišmo. A boš ti prav tak, jaz da jaz vem. Ne, don, ne bom. Se sem dobil unga, ki bo 0% prav. Smešno. Kako pa vi vzemate? Odvisno komu. 20%. Nam. Kaj? 20%. Jebe. Opa. Jaz sem najboljši kolega od Renato tam. Naj se predstavim. Toni Šved. Vedno mi nisi dal motora pa... Vidiš, najboljši kolega, vidiš, od Renato tam. Zrihtil sem mu punco, ampak je on pa se zaprhnil. To se pa zgodi. Kaj si ti zrihtil? Tako da, za nas je... On ti je glih zrihtil, da si ti zgubil to punco. Ja. Jaz kar grem. Daj, Vanessa, bom šel jaz isto. Nekad imam, pa bom šel skadit. Nekaj, mislim čik, pač, oh my god. Pač, sam da grem ven iz tukaj, no, kakorkol. Rudi. Pa tih vod. Rudi, kadi cigareto. Daj, kaj me so rejo rože ven vzel, da se na un spet kaj magično pojavil. A, tudi jaz. Pa je nek... Majmun prej me začel tuč, stari, kar... Vidiš, da je kri še kar po tleh. What the heck? Ja, pa tam je lej kri. Na srečo, da so čistili, kar preplača, ne? Rudi prenaša... Oziroma, Rudi prenaša... Menjka bi rekel. Školiko bej tip sta banil, tako da... Sem bil brez življenjskih... Skoro mora. Pa brez življenja sem že bil. A sem moral? Ja, ne, ampak... Da ima skupado? Ne, ampak brez življenja po barvah sem bil, ako ne to povem. Ok, se klej kar redno. Kam? Wow. Ja, ni ono tvoj motor. Kaj sem jad avto? Se je tudi... Ja, ne bom govoril. Glavno, Vanessa, jaz ti priporočam, da... Še vsem gledaš malo na... Na to, veš, kaj mislim. Ej, hvala, fanti. Reč, da si ti ga ti kupo. Mislim, na kaj točno namigoješ? Je, da se nam zdaj začela prodajati, ko je neka plesavka, se ne pravim, da je slabo, ona, sem tako, ko bi lahko ljudje si narobe predstavili pol. Napačno predstavljali bi lahko imel. Ja, to mi je čist jasno, ja. Malo za miga dritkico. Mogoče, mislim, sveč je dobro plačen, pa to, I guess, razumem, sam... U, bar je še vsem bolj varno rešitev lega tega, pa si ti... Tako ne. A si ti v redu, no? To je najboljši avto v mestu.
Sem mislil, da bo bolj miru, pa ni miru, sam da sem prišel, že ni bilo miru. A te jaz kam zapelam? A je to tvoj Audi? Lej, to je moj Audi, ja. Ne, ste se mi zelo, prej si umil s tvojim Audijem pelo, car. Kako? Pa če bil zaklenen? Ja, ne, ni bil. Jaz se znam eno. Bra. Prej bil isto odklenen, k si umfurom. Se ga lahko zakleneš, pa ga s kom drugim odkleneš, ne? Kar ni težko. Ja, in zakaj bi on se odpel v stran in prišel nazaj in začel mene točit? Ja. To pomeni. Ja, valjda, ni logike. What the fuck? Ja, ne. Ni logike, ja. Vater, se zdaj mislim, da je noter zaklenen nekje. V glavnem, ja. Kaj ne ti še rečem, nočem te zadržvat, ker vem, da imaš neke stvari še zrihtat. Kaj sem prej slišal, nažalost. Lej, češ kje rabla, takole se zmena. Češ kje rabla, ko je smešan. Češ kje rabla, mi povej, poklič me, lej. Bomo ti pomagali, oziroma smo na vezi. Bom probal, lej. Kaj si ti usedel na motor pa se odpelal? Kaj ste nekaj rekel? Kaj si ti usedel na motor pa odpelal? Rekl sem... AR. Po moje bolj si več ali manj rekel ara, ne? Nisem rekel tega, ar. Aha. Ne dela motor. Ok. Bog pomagi. Lej, kaj imaš to neke otroke? Ne vem, že prej, ker sem stal po telefonu, govoril so se zran... Lega, zdaj pa slika tam, lega. Zado pa me tako glavo. No, zdaj, ne, shit, sem zdaj samo gumo počel, zdaj ne mogu stranic. Zdaj ga mogu kaj gledat. V glavnem... Super, pa si da ima popravilo. Ja, upam, ja, ima, ok, super. Ekstra. Ja, v glavnem, kaj sem stavil, hotel sem reči, jale, da češ kaj kol ta zgarabila, smo ti vedno na... mislim, da sem vedno danes ne bom mogla zmeniti, se bo še kakšen drug dan slišala, bolj tako. Da vidim, da imamo preč pajaca okoli. Drugač pa ja, lej, sva na vezi, če kje raboš povej. Zdaj, sem to, da povem, za enkrat mi smo še malo bolj v škripicah oziroma nismo še nazaj postavljeni na noge, tako da... Če už podajo prihodne imela kaj časa pa to, pa zaseljen zaposlimo še kakšnega noga. Če boš hotla. Naokol. Lej, vse bom videla, kako bo. Najprej, da se še s temi dobim, pa da vidim, kaj ponujajo. Pol pa bom videla, kaj bo z Uvo barom. Čeprav po moje bi mi Uvo bar bolj sedel, kakor pa striptizeta v onadine. Drugač pa jo, drugač, če pa ne bo niti ena niti druga, se pa lahko mi dve kaj izmenila. Izmenjeno. Vse telefone tudi obstajajo. To je itak, ampak tako me, mislim, če te skrbiti glede denarja, pri nas je velik denarja, to je velik, ampak pri nas je problem, ker ni vodstva. Jaz nimam čas se z njimi ukvarjati, ne? Ja, te pa tudi ne vem, kako je z otroci se ukvarjati, oziroma z takim neko, ker ga vidiš enega pred tabo. Jaz sem čez vredo. Drugač so ful pridni, pa veliko denarja imamo ven, ampak... Pravim ti, vodstveni je, meni se tudi ne da, res, mislim, ne da. Ne znam voditi. Kako ne znaš? Ma, rabijo eno žensko roko, še mi že, da jih mamica ni dovolj vzgojila. Kaj se pa ti smiješ? Ne, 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 Škoda bi to ona hitro. Škoda bi to ona hitro razgojila. Pa da je prvo. Škoda bi to ona hitro umerila. Mi da imamo še biznis da narediti, sem da veš. Wow, ta biznis je da greva v kazino za zavrtet. Ne, en drug biznis. Ja, to moram imeti tudi jaz kolo zavrtet. No, dej, ajde, se dobimo v kazino, gremo zavrtet, pa gre bom in da bom naprej narediti. Ok, Vanessa. No, cool. Se slišmo. Vidimo. Se vidimo. To ona vidi v Branetovi hiši. Wow. Vrčujem, ker sem vmes jedel čet, malo mi je zapasal. Tako čist malo sem pojedel. Shit, sorry. Sorry.
ker ti si pač debil. Res debil. Ta pajk je to od bombar najče. Da nam bodo uspeli na klopce. E pa kva je stavo lega tega? Kakšne klopce, kva vi sanjate? Kva sanjaš, bret? Nema klopca. Tebem pelo na klopca, boš idu? Tam, tam zvezu, pa još pa čako da prijem, pa to odveže. Vsak, kad napiše klopca, ga odzena prej zvežem pra klopci, pa ga pustim na klopc. Sam bro sam ne zna svi pisat klopca, kad pa tako ful čudan ispada, da svi hoće da vas zvežem na neke klopci i da vas pustim na klopci, pa to bi bilo tako ful... weird. Ej, Vortex, mam jedno drilo za tebe. Vidiš galniko in tak dalje. Cijel shop za tebe. Ja? Dejansko? Glej, kazinujo sem. Če hočeš... Dobro, ne smijemo se klej meni prek streama, ampak... Ajde. Klopce, to, chat. Vodmo weird! Let's go! Dajmo se meni za klopce, to je res, to je... A sem jaz prvi? Kako pa je to, nekje pa si? To ni umrl, če, to ni umrl, lej. To ni umrl. Lajvička zemlja. Aha, lej tega zemlja, sem imeli tega, kako je tu za vaki. Let's go, baby! Ali zdaj to avto, kak se ga dobi? Ma avto bom doma, kaj še PSK? Ma ne bo glih avto, ampak... Bo pa... Ne, burgeri bojo, brud. A slačen kaj? Ti dam en burger. To bo v šjedu. Aaaa, ne, no, skaj ta shit! Ma, mrš! Kašno, govno. A boš burger? Kaj mislim, da ti bom to zdaj en burger izvoli, dobar tek. Hvala, hvala, veš pa. Veš pomagal pojest. Da jo pojest, ajde pojeva. Nom, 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 nom. Da bi sem kamak napla. Uff, počle. Wow. Ma, to je zahladen. Ja, to moja pomaga že od naprej. Kaj je Toni? Ej, Rudi. Ja, povej. Zdaj, kar zbudil v bolnici, ne? Na zadnje, kar se spomnim je, kako sem z štango, pa z motorjem zadev štango in poletil čez pol mesta. Bravo, res, voznik pa pol. Čau. Jo, kolega imel prometno nesrečo, ne zna furat. Aj, joj. Pa jaz sem vedel s voznikom mesta. Evo ga, tega zdaj, jov. Ta je isto oblečen, kaj jaz, nekoč. Super ta. Lepo obleko imate. Sam mojim kolegom niso bilo še, ni bilo šeč. Veš kva je dubo je on, second hand, veš? Aha, pa je vreten moja, ki si ne dobro daje. Li ko dubo isto kest? Kva pa je to? Burger je i dubo. Skaj se tko me sijel burger je, li ga? Dej spel se. Ne me zajbav. Ajde, baš to. Ma, mam ja, kva bo dubo, pijačom dubo. Pijačo. Znate, čim bi sjedo boš pa... Čim bi sjedo se ti pio. Stari, daj neki moramo i tu ropat kot tole. Stari, tu za malce nova bila. O, ne, ne, bosta. Lele, 30 čukov, brad. 30, to je to. E, 15, dobar, ja. Ma, vse gre v kazino, lepo. Pojna blackjack. 15, je ravni bed. To je v redu, ja. Moram i to odvetnika plačat. Ko sem kot odvetnika? Ma, stari, neko tožbo bom. Aha, kakaj. Ja, nič pameten ga. Bivša firma tožem. In kak se bivša firma jenuje?
Ne bom, ne, mehaniki pač, lej. A ja, ok, lega, kolega prihaja, lega, što ren? Ko pa bilo? Zvrnil se z motorjem, pa ne... Dobar, da. Kako pride hitar, to je lako zavrtu kolu. Prosim, daj mi več sreče, kot pa moja voda z motorjem. Gospod, se če vas skakat, imajo tudi WC, ne? Ne. Ne? Če je zelo, to je grišče. Noro. Želji ste pa precej, ne? Ja, 2,5 evra, se tam tam. Nice, to je vsem, če ne v dobu. Kačin. Znar je. Koga gre, na Blackjacka obrnem to, kar se dubla? Ne, ni šans. Reci Mara. On ne igra. Ok, ne, jaz sem še 1,5 evra. Dobro, srečno, fantje. Se vidimo. Čau. Hej, hvala, hvala, kaj se ga propelala, pač. Jaz bi ga drač kar pustil, vse sen. Rekla bi, da nisi da se je zaletil, pa šla naprej, pa je to. Če se vama ne bi zaletil, ne bi do tega prišel, ne? A on se je vate zaletil? Ja. Kak majmon, stari, kak majmon. Že v mene se je zaletil, pa se je pa še vate. Pa to svet ni videl. In ko imajo lepe lučke, čet. Tele gor, te Starlight, to je ful lepo. Jelej, če je pa štora, se je pa štora. A niso lepe lučke, fantje? Ja, itak, itak. Čisti... kreten. Lega, še motor se mu kadi, pa to svet ni videl. No, se to ti pravim. Daj, zrihti to. No, če je lepo sem, ej, Vanessa, mi zdaj pičimo, jaz imam dosti vsega. Naprav. Se vidimo... jutro. A pa bojiteš nam. Veš da je. Dobro. Lepo sem, ej. Ej, enako, tudi vi dva. Čau, lahko noč. Rudi, nočko. No. Umrvo. Super, hvala ti. Gospod, lepa avto, lepa avto. Ja, hvala lepa, hvala lepa. A tukaj pa vam toliko drage za ta avto? Gospod, mi delamo droge, krademo, ropamo, če kva še delamo? Prodajamo ljudi. Ajte na mojem hrbtu, vidite, ajte. Kaj ima tip na svojem hrbtu? A, iščete delovce? Trenutno se še nismo postavili nazaj proizvodnje, pa temu rekli, mogoče v prihodnje kdaj. Ali za mojemu kolegu cifro, ko vam je ime? Aha, Filip. Filip. Eto, imaš cifro, pa me sam poklič. E, top, pa napiš, hvala, ajde. Jaz sem delavec iz kazinoja, ajde. Ajde. Ajde, čau. Živejte, čau. Ljudi. Ja. Gremo dol, dobro. Spat. Najgeš pogledat, ko je zna moja naroda. Kako pa jo ne pogledam? Ja, lahko vidiš, ne? Eno, Petra, ajde. Petra, pa gre, ajde. Sledim ti. A boš ti pala malo? Sam pejt, sledim ti. A veš, kje je to? Ne, sledim ti. Je bela radarska. Smo v falu, ma dej no. Kaj ta dela, stari? Kaj si jo zgublen? Ojga. Ok, vela, Felko. Vsi sem videl, da ste imeli neke probleme z dovetnike, oziroma da ste...
Ta bila blizu. Pač Tonija, si ti v redu? Daj pred mene. Zakaj bi jaz hotel to zdaj videti? Zdaj sem te vprašal, če veš kam gremo, si ti rekel. Pa... Ja, ker si rekel pristanišče! Ja, si pristanišče! Ja, pa v pristanišču imaš polhen stvari še, kaj kažeš, pa tako ne vem, a veš? Ne, jaz sem hotel... Kaj je sem, kva ti hočeš pokazati pismo, Rosno? Dobar, daj, kje si pridno zdaj? E, kje sem? Nasprot tebe sem, zran tebe sem, slep. Lega, kaj gor pa dol, kaj kura brez glave. Kje si? Ja, desno od tebe sem. Kje desno? Aja. Slepa kura. Dej, bova drugič to, vse sen. Ade pa. Alo, pogledaj, to ni spočila. Ja, vzem še ta motora, ne? Bom, imaš noto, sam pogledaj. Table. Alo, Toni, pogledaj. Ja? Ja. Je pa, Toni, daj to vzem. Fa, to je za postav odgore, ali kaj? Ja. Čak se nekaj, da razmislim čet. Ok, ja. Samo. Už je, zkusím. Samá čet. Samá čet. Žige sem šihtu si, kva? Lege tega pridenga človeka. Slojeden, kje priden. Kaj delaš, pošedem? Sam ne smem klav porabiti, čakaj. Samo. Klav bom do, evo, klav bom do. Jo, Sandy. Ne me zabava, da sem avto pustil. Samo mal čet. Dala buta zdaj. Samo v avto grem iskat. Slep. Ja. Slep. Kaj? Notar je miza. Kako ne videl? Ja, pa grem uno še postavit. To je ista, ena ista. Ja, se dve postavim, pa ja, ni. A, okej. Okay. Pomoč. Mislim, mal... Jaz bom hitro šel, ker je tukaj pravni policija. Je to? Noč konik. A ne, ni ista, ni ista. A ni ista? Ne. Ti pojem, ti paš kakaj je David, kakaj je mogoče ki druga, ne vem. Kokaina mogoče, njem pojem. Pomo jutro. Ne vem. Dobro. V glavnem, jaz sem razdje dve rečki heroina, pa vam dam jo. Jutro. Okej. Okay. Ej, hvala ti, ajde čo. Moč konik. Ja, pojem. Noč os pings. Poje. Kje si? V našem novom bunkerju. Ok, dobro, lega. Kaj lahko tu tam delam jaz pač, ko boš imel? Jo. Jo, dobro, lega. Daj, ti mi daj dve vrečki... Ti mi daj dve vrečki unga heroina. Dobro. Boš videl, kako to zgleda, dobro? Nisem dve naredil tu na hiter. Dobro. Aja, to je ta tabla. To je to če, to imamo zdaj za predelovanje. Kuk, in kva to naredi? Oh shit, ko je to? To rajno nam spremenil. Hodo. Balano, čet, balano. Ja, sem kar nazaj, lepo dol. Jaz Marcelo Richtom se s tom, kot rečeš mi napiš. Kaj, dejansko gal?
Je, dobro, bom pogledal, Samo čet. Vse nas je že pokazal. Kva? Kva sem pokazal? Mike Hawk. Ne, hotel sem postaviti mizo, pa se jo ne da postaviti. Lega, da bi biti tudi te prikolci, če ti vdal. Znam, da bi dve vrečke heroina. Prijem, zalem. Dobro, dobro. Kam sem dve, ker sem pač zelo nekaj nekaj naredil, da bi to skedo vdela. Tako dve minutke. Ena minutka tam nekaj. Itak vemo, kje je, naj vsi ne veste. Vsi ne veste, mislim, vsi ne vejo. Kar naj tako ostane. Tisti, ki veste, ni panike. Ker veste, da ne boste tja hodili, ne? Žiga, kdaj pa delaš, kaj pa žalšo? Vemo, kje je to, ker se to ni ostalo pred vrati. Pa dober, sej, nisi ostal pred vrati, ne, to se je on ostal pred vrati, ni to niti bliz. Pa to ni treba skrbeti. Pa ne veste. Pa nam fustem do 5 minut nadal, no sej. Pač, zate pol ne rabim skrbeti, da bi hodil tem. Ej, nočko alkohol, nočko. Super, še ena kazen, odlično, lahko plačamo vse kazni, jej! Ajde, ne, lepo se vem. Žiter koletnika. Kaj ne mu pa rečem? Če tole še grem, pa imam pa dost. Skoro smo prišli na 600 lajkov, kaj pa to? To pa ni kar tako, 600 lajkov je kar huda. Iskreno je to velik. Tako da hvala vsem, ste niste lajk, še niste. Ne bi taki ka Mike Hawk. Vsi sem te lajker. To se ne rima sicer, ampak... Bom probal neko rimo še staviti na Mike Hawka. Mike Hawk. Aj se ga. Če je umrl? Kaj če je umrl? Kaj pa je bilo, znamo? Ajde, Nik, lepo se majim. Sem jaz falil že to. Jaz sem falil, ne? Ja, jaz sem falil. Zdaj tam ne nazaj, ker so bajte, koliko sem zabit. Al? Mike Hawk. Ja, mislim, da vem kva, sam ne bi zeklej tega rekel, kaj je dost neprimerno, če to prav mislim. O, dobro dan, gospod Rudi. Evo, dobite dve vrečke. Jo. Evo, ti imaš? Tak to zgleda. To je ful malo. To je 6 gramov. Kako je to vreden? 500 pa še nekaj. Tam, meščanom. Ena vrečka. Jaz lahko to porabim, pa se zadrugiram. Lega, ne vem, probaj, nijem pojma. Ne da se. Imaš še nekcijo? Ali nimaš? Ma ne, se nam tega delo, Oglavno, ja, lej, ti im dal jaz, če deram, pojma, pa ti im zrihto jih. Kus pa to naredil? To je što na lokacijo, ko imam jaz tu pri garaži. Nekaj, mi imamo mizo zdaj za to. Po moje. Mislim, da imaš narobno mizo, ker mi je Toni rekel, pač Toni mi je rekel, da ni prava miza, ker sem jo postavil uno. Čak, da je sploh pošljam, kjer je miza. V glavnem, tam greš na mizo, pa rabiš amonjak, pa te rožce rabiš,
vrečke, plastik. Ne te pomoč, pa plastika, veš. Aha, okej. Okay. Ja. Tam to ful počas delaš. Ja, bom... Imamo tudi lokacijo za amonjak, pa to. Okej. Okay. To je top. Tako sem dal... Ja, to je to, malo se reči, da rabo amonjak. Ja, bomo te zrihtal tam, če ne drugega. Bomo se nekaj zvolil. Dobro, pa lahko dam tudi heroin. Ti lahko delam, če še rabo. Okej, lej, nekaj ti dam za nagrado. Dob. Ni velik, ampak lej, je pa iz srca. S pripravljen. Pripravljen, ja. Ja, 35 čipov. Če hočeš biti lahko igrat me, pa narediš milijone, man, lej. Jo, sem mislil, da bo jednih 100 000. Ma dobro, no. Če nima, če ja samo mazen, mar. Jutri ur bo jih pet. Jutri se vseeno. Lega, ti tak jutri, ne vem, ti boš jutri igral drugač. Boš kaj v mesto? Bom verjetno, ja, bom še jutri oprat. Sem reči, ti še ob enih pol enajsti prijem, kaj tek delam. No, dobro. Dobro, sem goč videla. Dobro, dobro. Vela, vela. Ja, imaš kaj trava pa to, da ti kaj vrečko naredim, pač... Ja, imam jo, pet z mano, greva iskat, pred. Dobro, dobro. Boja nadela malo... Vrečk ti edin nimam. Imam jaz vrečk, 200 še. Ok, dobro. Imam dovolj. Pred boš lajskat. Vrečno delo med vikendom. Jutri tako nečem lahko delom, pa delo med vikendom ful. Dobro. Kde boja dala v tvoj avto? Pa lahko, ja. Dej, ga šla tja, pred. Kde si trojal, prines ven? Bom, tako tako je. Kde pomak tega? Ne bom šel ven iz kombija, kaj če kdo karkoli, da ga laka pospravim. Pa da jih je vzem si jo. Da čakaj. Dej, print takoj not. Print takoj. Ja, yeah, zaklen auto, zaklen auto, zaklen auto. Ok, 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 ok. Takoj je prije minutko, kaj minut će spokoj vidim zet. Ja smo sami ilegalci, čet. Mikro... Ima uzija tamle. Oh, shit. Scare Friday, ja se bojo PC, ja se bojo. Kaj me še malo bolj sem raj. Kako ne maram čakat, stari, kaj ne vem, kva mi v eno leto, pa mi bo začel... Jo... Ratatatatatatatata. Oni pa se z nekimi BMW, ali to, kakšni kriminalci še, to se pravi. Jo, evo, grem iskat samo. Jo, mi, jo, mi.
da ne moram. Brat, ne bom zemljal leko, brat, ni šansa da se vlečem van. Kaj je zamudil, kaj me pol ure ni bilo, kaj je bolj pomembno, ga ne. Najbolj pomembno je danes, da smo zgleda gospoda Leja pospravili. Evo, sem vse trave nazel. Dobro, čakaj. A imaš dovolj? Kako imaš vsega, se pravi imaš... 800. A to je vsa trava, ki smo jo še imeli? Ja, to je to, druga več nič, druga sem se čisto. Pis moje. To zdaj naredim, med vikendom tim vred, lahko naredil vsak dan 1000 med vikendom. A te ne bolj malo. Noro, noro. Dobar, te greja pol tja. Greja pol tja. Ja, nazaj tja, jaz sem šel pa spat. Ja, ja. Dobro, dobro, vlače. Tarikinjo, hvala ti za euro, 11 centov, legano Tarika. Tarik, hvala ti, sem prav prebral, mislim, sem prav rekel Tarik, problem. Tarikinjo, hvala ti za euro, 11 centov, legano. Pa Fiki, pardon, ej, alo, Fiki. Kdo je Fiki? Brt. Fiki je doniral 1 euro na 4 minute nazaj, pa nisem videl, če ti mi pa tudi ste napisali, mislim, nisem slišal, ker imam dost na glas z game, drugač, sorry. Ej, Fiki, upam, da si še na streamu. Rikinjo, hvala tebi za euro 11 centov, pa... A Fiki, upam, da si šekle. Nekdo je Fiki. Evo, zim je prav bad, stari. Fiki, uprosti, če si šekle... Hvala ti za 1 euro, Pa sorry za ignor. Dobro, lega, bom si jutri nos, pa mi jutri delo. Jo, ajde, se čujemo. Tudi, ajde, živi. Čau, čau, noč. Lepo spi. Enako tudi, nočko. Nočko. Ja. Dost bedej. Trikinjo, hvala ti še enkrat za euro 9 centov, pa res, Fiki legenda, hvala ti tudi tebi za 1 euro, 5 minut nazaj do niru, upam, da je še na streamu, če ga slučaje ni. Ja, ma bed, oprosti res. Nenamerno, nenameren ignor. Jojo. Dobar, da. Ne morajo še bajto ono prodati, kaj še nimamo. Moram se še vidjeti razmeni, da jo dobimo. Glavno, ja, to je to za ta stream. Hvala sem, ki ste bili na streamu, hvala sem, ki ste gledali. Čau, Taj, lepo se mej. Si prav. Ej, Tarik, hvala ti še za euro 11 centov. Ja, hvala legenda res. Za 2 euro 22 se skupaj, ampak Fiki, ja, če ga sečajem poznaš Tarik, vidite ga, verjeta, ne, ampak vsem. Hvala tudi nemo. Ok, chat, klicaj tu za točke, klicaj top do besed. Kaj bomo zaključili, ura je cajt, jutro imate šolo, no, večinoma imate verjetno šolo jutro. Tako da srečno, no, teden v šoli, ne, Ivan, dobro steče, dobre ocene, kakor kol. Danes pa zgodan konc, mislim, ni zgodan, nedelja je, pa jutro imajo šolo, če se vredujem. Morate se ti kaj spiš, kaj imaš rdeče uče, halo, jaz sem vedno rdeče oči, kaj veliko časa gledam monitor, meni se oči pač začnejo, mislim, rdeče mi ratujo, ne zadevam se, ne skrbeti, ne se ne zadevam. Tako da red skrbeti glede tega, res. Nočko, ej, nočko tudi je prebekam. V glavnem, ja, srečno v šoli oziroma na šihtu, kdor kol, kar kol imate, vidimo se ga jutr, tako da ja, to bi bilo to. O, še ena donacija. Spet Tarik. Valda, Tarik. Tarik, hvala tudi tebi še za 1 euro, poznam, okej, okej. Tarik, gdje se mu zahvališ v mojem imenu, prost, res ni bil nameran, ignor. Res nisem slišal, čovjek, nisem slišal manj to kigrce na glas, ker folk prav, da se slabo sliš, ker dual PC setup in se pol, ne vem, zgleda slab sliš na drugemu in ja, nisem slišal za 1 euro, prost. Tako da, zahvala se mu v mojem imenu, res. Hvala Fiki, hvala Tarik.
To je to. Še kaj taga? Ne, to je to. Ni panike, buraz. Ej, ga Fikija. Ma Fiki, meni res bad šlo, če mi daš recimo euro, ali kakor kol, pa da jaz pol ne vidim, stari, veš, dost bad, no, dost bad. Meni osebno. Tako da hvala ti zdaj še za 2 evra, človek. Ni panike, buraz. Ma hvala ti res. Kje si, Simči? Dobro jutro. Kva je, Simči? Hvala ti, Fiki, res. Hvala obema. Ja, dajmo kle zaključati chat. Vidimo se ga jutri potem. Gal, smela se kle tega ment, zaradi tega, k... ja, bomo se pred Discorda. Čakam te na novinko. Dobar, vela. Se vidimo na novinko, Simon. Jo, Turi. Nočko pola, ne morate, ja, pis, nočko. Metagaming, zato ja, metagaming, ne smemo se kle ment. Smemo se tako ment, mora se prek igre ment, drugače metagaming. Uglavnom, ja, znači, lepo sem imate, res lep večer, dobro spite, da peče spati, ali kašen sem stari, oči me peče oko svina. Tako da ja grem spati, Simon. Zdaj se vsi v ekipi objela napraviti. A, bom videl, mogoče pa res. Mogoče pa res. Bom videl. Ok, če si bom zdaj pogledal. A, bom odprl, pa bom pogledal, sem da zaključam. Znači, lepo sem imate, dobro spite, pa hvala, ko ste gledali, hvala, ko ste like, hvala za members, za donacije, za vse, pa se ga vidimo jutro. Ajde, čau, čau, nočko.